lahko probala superherojsko zamenjati. Okay. A veš? Aha, okay. Wow. Za skok v oglase. Bom jaz to naredila. Okay. S svojimi rokami vaju bom zamenjala. Vsi lahko skočimo v oglase. No, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke. Čaki, da se zamenjava. Ja, sej, ha, na tri. Okay. Sledijo oglasi, mi bomo skočili. Ena, dva, tri. Aha. Dobro jutro. Ponovno mi dva tukaj ob 8 zjutraj v studiju Figovec. Kakšno presenečenje, Luka in Maša. Ja, ta teden se mi zdi, da ne. Sva kar abonenta tu. Sva pa kar abonenta tukaj. Ne. Tako, korenine so nama praktično pognale. Ja. Ne smem, jaz ne moram sploh ostati več iz tega. Iz tega fotelja. Fotelja. Naslonjača. Tako. Ne. Kaj je to? Sedača. Sedača. Iz tega sedača ne morem, ne morem ostati iz tega sedača, ker je pač sedač, ne? Drugače bi bil stajač, ne? Če bi lahko ostala iz njega. Ja, sej se, to je pač stol, ne? Ker ti ni treba stati. Ker si že vstol prej, pa si zdaj na stolu, pa je stol, pa ne rabiš ne, ostati. Ker si se usedel na stol, ne? Ampak je stol. Ja. Ni sedač. Zanimivo, ne? Zanimivo, ne? To, ker on stoji. On stoji, da tebi ni treba. Ja, tako. Ne, tako, evo, pa smo prišla. Pa smo prišla, da. Pa smo prišla do srčike. Do tega, čemu je temu tako. Čemu je temu tako. A lahko pa prideva tudi do tega, kaj se bo dogajalo v današnji oddaji. A, ja, jaz tudi ravno kar brskam. Da okolišiva preveč, ne? Kajti vsak dan smo z vami, vsak delovnik od 8 do 11. ure in imamo veliko zanimivih vsebin, veliko zanimivih gostov, vsakič drugi gosti, različne teme, tako da pesem tako. Danes imamo pa zanimivo stavbo. O, ja. Danes imamo pa za vas zanimivo stavbo, kajti naš rok se bo kot ena prvih televizijskih ekip, mislim, da prav prva televizijska ekipa. Da je prav ekskluzivno to. Ne, se bo podal v gradbišče Galerija Cukrarna. Bomo videli, kako znemirljivo. Ja, kako dela potekajo od znotraj in jaz se že kar veselim, ker ne dvomim, sploh ne dvomim, mislim, bom zelo razočaran, če temu ne bo tako, ampak sploh ne dvomim, da rok ne bi imel čelade. Ja, čelado. Rok bo imel čelado, kaj ti bo na gradbišču. Ja. Jaz mislim, da se mu bo prav lepo podala. Jaz tudi mislim, da se mu bo in ne samo, da nam bo predstavil in razkazal galerijo Cukrarna od znotraj, tudi pogovarjal se bo z Meto Gabron in Majdo Gostinčar, ki boste povedali malce več o prenovi in kako poteka, ne? Zanimive teme. Dobro poteka, danes sem se peljal mimo. A, si šel preveriti že. Tako in Cukrarna se gradi. Ne? A ne, ali to super, končno. Prenavlja, no temu bomo rekli, ne? Zdaj to je Cukrarna res stara stavba, vendar stene so kar dobro stale, ne? Glede na to, da je Slovenija kar na pestrem potresnem območju, ne? Na primer, pa tako je stavba očitno dobro bila grajena. Ne? Da ko je bila grajena? Kaj pa je bila? V bistvu ne vem. Ja, to pa ne, enkrat. Morda pa izve rok danes. Enkrat pred Cankarjem in Murnom. Ne? Ja, takrat oni so že tam umirali. Takrat že ni bila več Cukrarna, ja, takrat je bila že bolj Hiralnica. Ja, Hiralnica, ja. A ne? Tako da me veseli izvedeti tudi več o sami zgodovini Cukrarne. Ja, zagotovo bomo izvedeli, bo rok poizvedel na mesto nas, za vse nas. Potem pa druge teme. Ne? Potem se bo pa Tina Vesna na terenu pogovarjala z Amirjem Crnojevičem iz četrtne skupnosti Posavje, ki nam bo predstavil dan sosedov, ki ga bodo imeli. A, dan sosedov. Je. To je lepo, malo teh sosedskih odnosov. Ne, pa tako. Mi je glede sosedovstva včeraj prijatelj povedal zanimivo anekdoto, pa se bom morda lotil
kasneje. Aha, ne boš zdaj, ta suspens boš, suspens boš vzdrževal, prav? Naj bo po tvoje, pa gremo mi naprej. Naslednja gostja bo pa tukaj v studiju, Alja Skele iz UNICEF Varne hiše. Se pravi, povedala nam bo več o varnih hišah in kdo vse se tja lahko zateče, kdaj in kako to poteka. Tako da, zanimiva tema. Tudi to je zelo pomembno, ne? Da vemo, kam se lahko zatečemo. Če... Seveda, kam po pomoč. Kam po pomoč, tako. Kam po pomoč, če smo v stiski. Če se ne počutimo varne. Tako. In potem pa seveda za na konec, kot se spodobi... Šport. Šport. Ne, z nami bo Matic Fink, nogometaš Olimpije. Ne, vrnil se je nazaj v Olimpijo, prav pestro je v prvi slovenski ligi. Nekaj so bili v karanteni še, ampak več ne bo pa povedal Matic, ne, kako le zdaj stvari potekajo v nogometnem svetu. Tako je. Spozna se on bolj kot mi dva, ga bova pa povprašala. Ja, to bo danes se zgodilo, kaj se je pa v preteklosti že zgodilo na današnji dan, je pa zdaj rubrika na vrsti. Pripravljajo za nas doktor Petelin. Doktor Petelin, kaj pa doktor Petelin, kaj je odkril? In se zdaj je zelo veliko teksta nam je doktor Petelin spet dal, ja, ne? Ampak če jaz to malo strnim, ja. Ne, je na današnji dan v okviru Svobodilne fronte bil ustanovljen plenum kulturnih delavcev, ki je prvikrat zasedel na današnji dan 1941 v strogi tajnosti v okupirani Ljubljani. Na njem so sprejeli sklep o kulturnem molku kot obliki upora slovenske kulture, ki mu je sledila večina slovenskih kulturnikov in umetnikov. Kulturni molk je bil potrjen tudi na naslednjih planomih in v resoluciji. V tem duhu je potekala zadnja javna slovenska prireditev 17. decembra 1941 v elitni veliki unionski koncertni dvorani v Ljubljani in sicer koncert slovenskih pesmi Akademskega pevskega zbora, danes Akademski zbor Tone Tomšič Univerze v Ljubljani, ki ga je leta 1926 ustanovil France Marold. Tako, to je bilo. Ja, je treba bil kulturni molk, ne, saj veš, ko smo bili protest okupirani s strani Italije, ne, in Nemčije, je Slovenija postala drugorazredni jezik, uradni jeziki so postala italijanščina, ne, v Ljubljani in na Štajerskem, nemščina, ne, zažganih je bilo, uničenih je bilo, ne, skoraj 4 milijone slovenskih knjig, tako da tale molk je bil čisto na mestu. Na mestu. In na srečo... Na srečo smo se znebili okupacije in zdaj lahko govorimo slovensko povsod po tako, Sloveniji. Povsod po Sloveniji in tudi drugod, če nam paše. Če nam paše, kjer želimo. Tako. Lahko gremo sredi Nove Zelandije in govorimo slovensko. Jaz govorim sredi Nove Zelandije slovensko. Prosim, what? Kaj, kaj vi meni, what? Kaj, a pa si dajte eno uno aplikacijo na telefon, ki sprot prevaja. A to že obstaja? Ja, nekatere ne že obstajajo, ne vem pa, kako so zares učinkovite v praksi. Ne. Jaz sem že videl oglase za take zadeve, nisem pa še sam tega izkoristil, sprobal v praksi. Nedvomno pa obstajajo že zelo dobri prevajalni programi. No. Ja, vedno boljši so. Včasih vem, da je bilo to zelo... Vedno boljši so, ker so stroji vedno bolj pametni. Mar prihaja prevlada strojev. Ne vem, ja, morda pa več o tem ve Gala, vprašava nju. Mogoče pa Gala. Gala, te že kdaj kakšen stroj napadal ali nadvladal. Zdaj, mislim, da sva Galo malce presenetila. O, živjo, Gala. Živjo, živjo, ja. Definitivno sta me presenetila s tole izbiro teme o prevladi strojev. Ja, spontano sama, je prišlo do tega. Ja, sama neke prav konkretne izkušnje nimam. Zdaj, se pravno zadnjič pogovarjala o tej strašljivosti socialnih medijev. Aha. Tako da... ja, je kar taka zanimiva tematika, no, in nisem čisto prepričana, ali bi se začela kaj obremenjevati glede teh strojev in algoritmov, ali še ni potrebe potem. Kde, povej natančneje, kaj ste se pa menili? Šlo se je o tem, kako v bistvu z temi algoritmi in vsakim našim všečkom, ki ga pritisnemo, se v bistvu algoritmi učijo in potem nas vedno bolje spoznavajo in kako se to lahko razširi
na to, da praktično točno vejo, kaj nam ponuditi in v to tem pa, smislu. To je pa sem rešitev za to. To je, jaz imam tudi rešitev za to. Ja, preselite se nekam, kjer ni internet. Ne, všečka stvari, ki ti v resnici niso všeč, zanalaž, da zmeneš algoritme. Da rečeš algoritme. Ja, potem ti, to can play this game. Potem ti algoritmi kažejo, ne, same te stvari, ki ti niso všeč. Ja, pa kaj? Ne, in pol, ker algoritem tudi opazi, ne, koliko časa se ti zadržuješ na določeni objavi ali članku, ali si ga všečkal, ga nisi všečkal, si kliknil na njega in bo potem tudi preko tega algoritem opazil, da ti te stvari v bistvu niso všeč in ti bo začel ponujati neke čisto tretje stvari, ne, in začel preverjati, kaj ti je všeč. Potem pa se je treba tudi zadrževati pri stvarih, ki niso mi všeč, ne, ali pa nam všeč, ne. Ma, jaz se, jaz zavestno se lahko, če želimo, no, sej, če želimo, sej. Jaz se ne bi kaj preveč, jaz se ne bi kaj preveč sekiral. Ja, tako, se veste. Tudi jaz se ne, v bistvu sem pravzaprav včasih kar vesela, kako mi je uspelo razširiti svojo mrežo, pa ko izvem za dogodke, ki so mi dejansko res zelo zanimivi, tako da v bistvu... Je praktično to. V bistvu, če k temu res pristopamo zavestno in smo pozorni na to, kaj točno se dogaja, kaj je nam ponujeno, potem se mi zdi, da se da kar lepo uporabiti zadevo. Ja, in če smo že pri tem, lahko zdaj gledalke in gledalce pozovemo, ne, da naj nas polajkajo na družbenih omrežjih. A ja, ja, še veda, ja, dejte, dejte. Ljubljana TV na Instagramu, na Facebooku, pa dajte, komentirajte, kaj, označite nas na kakšni fotografiji, ki bi jo podelili z nami, dva hashtaga imamo, Luka. Priljubljena in gledamo se. Tako je. Tako je, hashtag ali ključnik po domače lojtra. Lojtrica. Ne. Za vse tiste, ki se ne bojite družbenih omrežij. Če nas pa ne marate, pa bi radi zmedli algoritem, pa tudi nas všečkajte, ne? Ja. Ne, pa sej, a veš, koliko je satelitov, no? A veš, koliko je satelitov nad nami, ne? Slovenci smo glih dva nova satelita dal gor. Wow. Tako da tako skos nas gledajo, skos nas gledajo. A veš, kako hiter ta vesoljska postaja mednarodna kroš? Eno uro pa pol, da pride v krog sveta. A res? Ja, skos je nad nami, veš, kolikrat te vidi v enem dnevu. Živjo postaja. Stalno nas slikajo dol, skos nas slikajo dol. No, mi bomo pa zdaj zaokrožili tale pozdrav vseh voditeljev in pičili direktno v oglase. Hvala, Gala, za enkrat. Se gledamo takoj po oglasih. Se gledamo. Se gledamo. I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And then I'll never have to face my nights alone anymore, anymore.
Dobrodošli nazaj. Tako je. V umirjeno, našo družbo. V umirjeno jutro tukaj le, v Ljubljani. Je pa res, da je bil zrak zjutraj malo težji. Sem mislila, koliko časa boš zdržal. Je pa res, da je bil zjutraj zrak malo težji, ker je gorel, gorel na barju je gorel, ne, nekje na barju gorel. In so te delci, ne, pol v zraku pa to. In je bil malo težji zrak in so rekli, da mogoče z maskami hote raj okrog zjutraj, ne, če ste v bližini barja, tukaj le v centru se že ne čuti to, ampak jaz, ko sem šel pa s kolesom po dolinki, ne, sem pa mogoče malo začutil, da je mečken težji zrak, ampak mečken, no, tako, ni tako nobene panike bilo, ampak mečken težji zrak. Je pa bil. Tako da, če živite v okolici barja... Težko jutro za vas. Težko jutro za vas, ja. Ne dihajte pregloboko, kajti zrak ni lahek. Če živite na barju, ne dihajte, tako. Tako. Mislim, mogoče ni naravno najbolje, če upazite, no, taka meglica je, morda ni meglica, morda so to še ostanki dima. Tako da, stran od meglic na barju danes, recimo temu tako, morda se zadržujte bolj noter in dihajte notranji zrak. Notranji zrak, ja. Morda je manj težek. Ali pa prefiltriram. Te pa zanima, koliko časa boš zdržal v tem mirnem zraču. Ja, mirnem, ne lahko, ampak potem sem se spomnil, da moram nekaj deliti. No, potem pa hvala, da si podelil z nami in z Ljubljančani. Me pa zanima, kaj ima z nami za podeliti tudi Gala, ne? Katero vse informacije nam bo predala. Seveda. Tako da Gala, kar z besedo na dan. Ja, tudi jaz sem nekaj slišala o tem požaru. Je se znašel med aktualnimi novicami. Aha. Vendar, moji viri pravijo, da ni preveč razloga za preplah. Priporočajo le, da prostorov se ne zrači, torej okna naj bodo zdaj še zaprta, dokler se okolica sama ne prezrači in potem bo spet vse. Kot sem rekla, dihajte notranji zrak. Tako, dihajte notranji zrak. Ampak jaz bom pa kar prešla zdaj še k ostalim novicam. Dajmo. Mestna občina Ljubljana je objavila javni razpis za podelitev nagrad Marjana Rožanca za leto 2020. Predloge za prejemnike nagrad sprejemajo do ponedeljka 2. novembra 2020. Rožančeve nagrade pa so najvišja priznanja z področja športa v mestni občini Ljubljana, prejmejo pa jih lahko amaterski športni delavci, športniki, športni pedagogi, delavci v športu, športni novinarji in društva. Podelili bodo največ 4 nagrade in sicer za izjemen športni dosežek v preteklem letu. Šteje se obdobje od 31. oktobra lani do 31. oktobra letos ter nagrado za delo iz daljšega časovnega obdobja, ki jo prejme posameznik, ki je deloval na področju športa najmanj 20 let. Celoten razpis si lahko ogledate na spletni strani ljubljana.si. Lani pa je nagrado za izjemne športne dosežke prejel Tadej Pogačar. In glede na to, kako dobro in gre letos na Tour de France, ja, morda pa jo prejme spet letos. Bomo videli. Bomo videli, ja res, oba sta izvrstna, ne? Tako Pogačar kot Roglič. Tako je. Navdušujete, no? Slovenija vlada Touru skoraj. In prav je tako. Da smo enkrat tudi mi na vrhu. Okupiramo, ne, nekoga. Mi enkrat okupiramo nekoga. Francijo. Ta je Tour de France, če že nič drugega. Ja, res je. No, kdo pa okupira naše ceste trenutno, oziroma ali so okupirane? Naše ceste so kot običajno okupirane z ljudmi, ki se vozijo v šole, službe, vrtce. In nekaj se je že pripetilo. Zaradi okvare tovornega vozila je na primorski avtocesti pred razcepom Nanos proti Ljubljani zaprt počasni pas. Promet je zaradi prometne nesreče oviran v Ljubljani na Zaloški cesti med avtocestnim priključkom Ljubljana vzhod in bencinskim servisom v smeri proti centru. Na relaciji Medno Ljubljana nastaja zastoj v dolžini 1,5 km. Potem imamo v smeri od Maribora proti Ljubljani med priključkoma Blagovica in Lukovica zaradi okvarjenega vozila promet oviran. Na avtocesti Obrežje Ljubljana je med priključkoma Bič in Ivančna Gorica zaradi košnje zaprt prehitevalni pas. Zaradi jutranje prometne konice pa je promet povečan na cestah proti mestnim središčem ter na mestnih obvoznicah. Ostalo o delih bomo spregovorili še kasneje ali pa si lahko pogledate na spletnem portalu Prom.info. Tam prav vse piše. Tako je. Prom.info, vse prometne informacije
za vas. Tako, to, ti bi lahko pisal slogane za njih. kakšen bi bil pa slogan za vreme, Luka? Slogan za vreme, vreme bo. Vreme bo. In kakšno bo, Gala? In kakšno bo, bo pa takole. Danes in jutri bo občasno še nekoliko oblačnosti, kasneje bo po večini sončno. Ponekod bo pihal vzhodni veter. Na Primorskem bo jasno šibko burjo, v Alpah pa bo popoldne lahko nastala kakšna kratkotrajna ploha. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, v krajih z burjo na Primorskem okoli 18, najvišje dnevne od 22 do 27, na Primorskem pa kar do 30 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo sončno in zelo toplo, na Primorskem pa bo pihala šibka burja. Vreme očitno bo, kot vsak dan je. Tako, ampak vidim, da bo kar lepo vreme. Kar lepo, ja, bo vreme lepo. Bo lepo. Kar nas veseli. Ja, travca bo. Zeleni, ja. Drobna Gala pa nam žvrgoli. Ah, ja, čudovito. Ja, čudovito. Hvala, Gala, za vse aktualne novičke, promet in vreme. Mi se seveda gledamo še skozi celotno oddajo. Tako je. Torej, mi pa lahko ponovno povemo, ne, da nas lahko pridejo v stik z nami, drage gledalke in gledalci, vi lahko pridete v stik z nami tudi preko e-maila. Ne. Imamo e-mail naslov info@tvlj.si, kamo lahko pošljete kakšne predloge, komentarje, radi imamo feedback. Aha, Luka, kaj pišeš? Že pišeš? Ja, ravno pišeš, kaj pišeš. Da nimaš v redu so voditeljice, aha? To pišeš? Ne, Maša, nikakor. Kaj pa pišeš? Nikakor ne. Nič takega. Nič takega. Bom vprašala Valerijo, ki ima dostop do tega e-mail naslova, kaj si napisal. Jaz imam veze. Tako da, če imate morda kakšen predlog za kakšnega gosta, ki bi ga radi videli v oddaji, ali če ste bili tako navdušeni nad kakšnim gostom, da bi ga radi ponovno videli v naših gosteh, le napišite info@tvlj.si. Če pa imate kakšno specifično vprašanje glede nepremičnin, morda? Nepremičnine, ja. Nepremičnine. Pa imamo vsako prvo sredo v mesecu oddajo o nepremičninah oziroma Luka jo vodi in lahko pošljete kakšno vprašanje v zvezi z nepremičninami na e-mail naslov nepremičnine@tvlj.si. Na ta vprašanja bomo odgovorili v te oddaje. Ne? Tako. Kar zanimiva oddaja, moram reči, jaz vedno kaj novega izvem o nepremičninah, o gradnjah, kako skrbeti za nepremičnine, tako da Priporočam ogled. Ne, jaz sem radoveden človek po naravi in mi naši, tako rečem, gostje, prijatelji, s katerimi delamo to oddajo, vedno postrežejo z novimi, zanimivimi in predvsem koristnimi informacijami. Ja, tako da za vse tiste, ki vas zanima nepremičninski trg, pa tudi za vse tiste, ki imate kakšno nepremičnino ali pa jo imate v najemu, v bistvu za vse. Za vse. Za vse je ta oddaja. Ta oddaja je za vse. Ne. Tudi, če še nimate nepremičnine, vam razložijo, kako se lažje pride do nepremičnine. Oj! Jaz sem pa skoraj pozabil. Skoraj sem pozabil, ne. Včeraj se je pritoževala moja prijateljica, ne, ja. Da jo nikoli ne pozdravim. Ne. Da jo nikoli ne pozdravim, ne, po televiziji. Tako da danes zjutraj, ne, ona nedvomno že pridno dela, ne, ona že ob 7 začne. Pozdravljam lepo mojo drago Petro, kaj ne, ki zdajle verjetno v lepi žogi že peče rogličke tamle na Celovški cesti, zato da če iščete jutranjo kavico ali rogliček, se le oglasite v lepi žogi in pozdravite lepo Petro. Ne, pridite v lepo žogo, pa rečete, a je lepa Petra tukaj, pa če rečejo, da jo ni, polkar pejte. Rečete, ne, jaz sem prišel, da me lepa Petra postreže z lepim rogličkom in pa lepo kavo. Čeprav lepo kavo pa naredi ena natakarca boljšo. Ampak no, mi bomo pa zdaj zakorakali lepo v oglase, da lahko tudi jaz pojem kakšen rogliček, kajti tudi Luka, lepi Luka, pripravlja lepe rogličke oziroma jih prinese. Jaz jih kupujem. Kupuje, no. Prinese pogosto v studio, tako da se gledamo po oglasih, ko bomo že šli v Galerijo Cukrarna. Tako je, se gledamo.
Ljubljančani imamo najraje sladkor. Zato smo v preteklosti zgradili ogromno cukrarno. Ki pa je zdaj tudi eno izmed največjih gradbišč v Ljubljani, v katerem smo tudi na naši televiziji včasih kar naprej poročali. Ne? Pri prometu smo zraven omenjali še gradbišča in vedno smo rekli, gradi se tudi Galerija Cukrarna. Galerija Cukrarna, čeprav tam promet že 10 let ne poteka mimo. Ne, tako, ampak smo za res, povedali, da se gradi. Ne, gradi pa se. Gradi pa se in prav imenitno se gradi in kako se gradi in kako zgleda znotraj te dograjajoče se zgradbe, ne prenavljajoče se, dograjajoče se zgradbe. A ne? Bo pa povedal Rok, ne, oziroma bo poizvedel Rok, ki je prav tam na licu mesta. In v bistvu, ker zelo zanimivo, ker galerija Cukrarna bo postala v bistvu ena izmed največjih kulturnih galerij centrov, na tem območju. Ne? Kaj, tudi tako bo galerija, ogromna galerija. Ja. No, se bodo tudi drugi prostori noter, jaz sem prepričan, da bo še kakšen lep prireditveni prostor, pa kakšna lepa predavalnica, pa kongresna dvorana, ne, ali pa kaj takega. To bo... Misliš, da bo tudi kakšen oddelek namenjen prav zgodovini Cukrarne in vsemu, čemur se je tam dogajalo? Nedvomno. Od takrat, ko je bila dejansko tovarna, pa potem, ko je nedvomno. Bila jaz bi tudi želel, ne, da je tako puščica, ne, ko si kar nekje, ki je vse prenovljeno, pol je puščica tukaj umrl, ne, Muren, ne, pa pol malo naprej, tamle Cankar, pa tamle Zupančič. A je Zupančič? Mogoče kar obris na tleh, a ne? Sej niso bili umorjeni, no. Sej niso bili umorjeni, pa še. No, morda smo že malce preveč zatavala. Odtavajva raje do Roka, ki se bo pogovarjal z Meto Gabron in Majdo Gostinčar in nam razkazal ekskluzivno za Ljubljana TV Galerijo Cukrarna. Premjera! A, poglej, ga res ima čelada. Lega, no, sem ti rekel. A to je inženir Rok. Lepo zdrav. Ne. Dobro jutro v studio. Lepo slišati, da ste tako dobro razpoložena, tudi jaz sem danes. Danes sem se res veselil tega vklopa. Sem tukaj na gradbišču pred Cukrarno, kjer potekajo že nekaj časa gradbena dela, ki se bodo spremenila nekdanjo tovarno sladkorja v moderno galerijo. Tukaj se bom pogovarjal najprej z Majdo Gostinčar, ki je predstojnica mestne občine Ljubljana iz službe za razvojne projekte in investicije. Majda, dobro jutro, lepo pozdravljena. Dobro jutro. Dela potekajo že nekaj časa. Od kdaj potekajo, kdaj približno planirate, da se bodo zaključila in kako ste zadovoljni s samim procesom? Z gradbenimi deli smo začeli jeseni 2018 in jih bomo zaključili pred poletjem naslednje leto. Dela potekajo po terminskem planu, zelo organizirano, glede na zahtevnost gradnje, tako da kot predstavnica investitorja sem z deli zelo zadovoljna. Kaj pa lahko pričakujejo Ljubljančani od nove galerije? Zdaj vemo, da je to Cukrarna je v bistvu ena najpomembnejših stavb industrijske kulturne dediščine. Kaj bodo Ljubljančani imeli od te nove galerije? Ja, Ljubljančani bodo s tem objektom dejansko pridobili prostor, kjer se bodo lahko postavljale razstave evropskega nivoja z večjimi skulpturami, česar zaenkrat v Ljubljani niti v Sloveniji nimamo. In seveda dobili bodo tudi prostor za druženje v popoldanskem in večernem času z manjšim jazz klubom, ki bo pač omogočal predstavitve tudi verjetno kakšnih drugih, bom rekla, umetnikov, ne samo slikarstva in kiparstva. Se pravi, še ena zelo pomembna dodatna investicija v kulturno dogajanje v Ljubljani. Se pravi, vprašanje, ki se mi poraja, pa je... No, tukaj se tudi sliši, da smo na gradbišču, ampak nič ne de, se še vedno tudi slišimo. Kaj se bo pa kaj ohranilo od prvotne zgradbe Cukrarne? Seveda, verjetno bi bilo ceneje tudi celo zgradbo porušiti, novo zgraditi, ampak tukaj gre tudi za ohranjanje te tradicije Cukrarne. No, tukaj gre za ohranjanje kulturne dediščine in ohranjeni bodo zidovi v celoti. Tako da mislim, da debata o tem, ali bilo to ceneje ali ne, morda ni umestna. Ne? Se pravi, vse, kar v tem trenutku vidite, se ohranja.
Je pa to tudi finančno eden najtežjih projektov mestne občine Ljubljana. Res v bistvu tudi vidi se tako veliko gradbišče, koliko pa celotna investicija je težka. Celotna investicija je ocenjena na dobrih 23 milijonov, od tega je gradbena pogodba vredna dobrih 21 milijonov. Mi smo pridobili kot mestna občina iz mehanizmov celostnih teritorialnih naložb dobrih 13 milijonov in pol denarja, se pravi nepovratnih sredstev. Kako pa je mestna občina Ljubljana vključena v nadzor gradnje projekta? Ja, mislim, mestna občina Ljubljana, bom rekla, nadziramo projekt redno, imamo tudi strokovni nadzor, tako da redno izvajamo koordinacije, preglede gradbišč, preglede situacij, ker ne nazadnje mi mesečno poročamo tudi Ministrstvo za okolje in prostor, ki je naš pogodbeni partner pri povračilu sredstev. Majde, najlepša hvala za ta pojasnila. Mi se za kratko vračamo na oglase, potem pa pridemo nazaj z novim vklopom. Majda, najlepša hvala in srečno pri gradnji. Hvala tudi vam. Nasvidenje. Thank you.
Ja, mi pa smo že tukaj znotraj cukrarnje, ob meni pa inženir Karel Bogatin, vodja izvedbenih del, nekako tako. Karel, dajte mi povedati, kako potekajo dela, katera dela so bila najtežja in mogoče tudi nekaj o tej jekleni konstrukciji, ki je nad nama. Lepo zdrav prvo vsem skupaj. Sama dela potekajo v skladu z dogovori in s terminskimi plani, ki so predvideni. Dela bodo nekje v sredini prihodnega leta tudi zaključena v celoti. Trenutno je na gradbišču okoli 80 do 100 delavcev aktivnih na razno raznih delih. Najzahtevnejše pri tem projektu je bilo dejansko rušenje samega objekta in izkop kleti v objektu. Kar se tiče pa kovinske konstrukcije, ki ste jo sami izpostavili, je pa dejstvo, da je na objektu vgrajeno 700 ton kovinske konstrukcije. Je pa posebnost te konstrukcije, da je dejansko obešena iz nosilcev, ki so strešni in visi dejansko cel kubus na tej strešnih nosilcih v prostoru in je pritličje dejansko prosto odprto. Kaj pa gradbena mehanizacija? Verjetno je bilo potrebno kar veliko. Že tukaj le za nama je kar precej dvigal, ampak verjetno veliko mehanizacije. V času gradne dejansko smo res uporabljali zelo veliko mehanizacije. Tudi dva žerjava, od teh je še zdaj v zuni samo eden viden Ljubljančanom. Tudi ta bo v roku 2 mesecev odstranjen, kar pomeni, da bomo mi v tem času zaključili dela bolj kot ne na zunanjosti objekta oziroma na strehi in na konstrukciji, kar se pa potem lotimo zunanje ureditve in fasade in to pomeni, da bomo v letošnjem letu poskušali objekt zapreti in pripraviti do te mere, da lahko v notranjosti v spomladnih mesecih zaključimo. Govorili ste o fasadi, kakšna pa sploh bo fasada? Se mi zdi, da to Ljubljančane precej zanima, kakšen bo pogled tukaj iz Roške? Pogled bo takšen, kot je bil v časih novogradnje tega objekta pred 200 leti. To pomeni ometana fasada, klasičen omet z barvo, ki je tudi izbrana iz časov, ko je pač objekt nastajal v fazi. Se pravi, je to še nekakšna takšna povezava z zgodovino in s kulturno dediščino? Da, to je povezava z zgodovino, s kulturno dediščino in tudi objekt bo dejansko, vsa okna so ostala iste odprtine, kot so bile v času nastanka tega objekta in to je v kratkem vse. Karel Bogatin, najlepša hvala za te pojasnila. Če pa se prestavimo še rahlo na levo, tukaj le ob meni pa je tudi arhitekt Jernej Šipoš. Jernej, pozdravljen. Ja, lepo pozdravljeni. Prej smo govorili o tej jekleni konstrukciji, ki je v bistvu neka posebnost in tudi zelo pomembna v tej zgradbi. Kakšna pa je sama ideja te konstrukcije? Ja, zasnova objekta je bila z naše strani nekako osnovana leta 2009, ko je mestna občina Ljubljana razpisala natečaj za ureditev sicer širšega območja, ampak vključno z tem objektom. V tem predlogu smo predvideli izpraznitev celega volumna cukrarne, zato da se stavbna dediščina, ki jo je vredno ohraniti in je tudi zaščitena strani Zavoda za varstvo kulturne dediščine, da bo jasno prisotna in pač razpoznavna, da bi Ljubljančani lahko to znotraj objekta tudi doživeli. Ker pa se je namembnost prostora nekako nadgradila v galerijo sodobne umetnosti, je bilo potrebno umestiti večje število kvadratnih metrov za razstavljanje umetnosti, zato smo predvideli arhitekturno rešitev, ki je danes tukaj že kar zelo očitna, se pravi z umestitvijo dveh jeklenih volumnov, ki visita strešne konstrukcije, smo zagotovili po 2 etaži razstavnih prostorov v vsakem volumnu in dodali še v kleti en res velik razstavni oziroma prostor, večnamenski prostor, tako rečem. Zdaj načrtovanje tako velike zgradbe je verjetno tudi izredno velik arhitektski podvig. Koliko ljudi pa je sodelovalo v sami zasnovi te zgradbe? Ja, mislim, kot sem omenil, projekt z naše strani teče nekje od leta 2009. To pomeni natečaj, potrebno je bilo izdelati potem par let kasneje dokumentacijo za gradbeno dovoljenje in pa še kasneje dokumentacijo za izvedbo. V tem času je na projektu sodeloval pač
poleg naše osnovne skupine, se pravi arhitekturnega biroja Scape Lab, še podjetje, se pravi statiki, gradbeni konstrukterji, Eleja, pa strojniki, pa električari, pa inženir za požarno varnost. Skratka, tukaj je udeležencev ogromno, če bi tako čez palec ocenil, mislim, da jih je nekje med 50 in 70 ljudi, ki je sodeloval pač pri nastajanju tega projekta, vsekakor, ja. Wow, to pa je res precej zajetna številka in tukaj je verjetno tudi pomembno dobro sodelovanje med vsemi arhitekti. Še eno povsem tehnično vprašanje, koliko jekla pa je bilo porabljenega v sami izgradnji? Verjetno se tukaj le pogovarjamo o tonah, kaj ne? Ja, absolutno, ne, o tonah, o tisočih ton. Zdaj, moram priznati, da bi za čisto točno številko moral poprašati prejšnjega vašega sogovornika, se pravi gospoda Bogatina, a mislim, da govorimo tako o, upam, da se ne bom pravi zmotil 200, 300, pač tisoč tonah. Ja. Wow, to pa je izredno velik podvig. Zdaj, še v bistvu zadnje vprašanje, kako pa je težko v bistvu ohranjati to kulturo? Verjetno je moralo, tudi vsi projekti, vsi načrti so morali skozi skrbne preiskave, če bo še vedno nova zgradba izražala duh stare. Ja, seveda, kot sem omenil, objekt je nekako spada v industrijsko stavbno dediščino v Sloveniji, z tega naslova pozorno bdi nad projektom Zavod za varstvo kulturne dediščine, ki je podal ob pričetku projekta svoje usmeritve. Mi smo jih seveda upoštevali in ob samem projektiranju in po zaključku projektiranja pridobili tudi ponovno njihova mnenja. Krati pa Zavod za varstvo kulturne dediščine, čisto natančno gospa Irena Vesel, izvaja reden, da tako rečem, nadzor nad gradnjo, tako da pač je to še en deležnik pri celotni gradnji. Kako pa bi opisali sam duh zgradbe, ki bo, ko bo izgrajena, bodo prostori veliki, svetli, kako bo izgledalo? Verjetno bo še kakšna stena ali se motim? Motite se, stene ne bo tukaj več nobene. To, kar vidite v pritličju, to je vse. Se pravi, gre za velik izpraznen prostor dejansko v pritličju, ki sega do slemena. In v tem prostoru je možno organizirati od kakšnih večjih dogodkov do dejansko recimo razstavljanja kakšnih se pravi, umetniških kosov res velikih dimenzij. Možno je zato uporabiti tudi strešno konstrukcijo, na katero je možno besati tako do 10 ton težke kar pač kose, no, da tako rečem. Sami galerijski prostori so pa zasnovani v smislu, oziroma kot se temu sodobno reče, White Cube Gallery, kar pomeni, da so, da bo galerijski prostor zgrajen tako, da bo do vse stene bele, vključno z stropom. Osvetlitev je umetna, se pravi skrajno nadzorovana, kot si jo lahko pač umetnik oziroma kustos prilagaja po potrebah in po željah. Tudi strojne inštalacije, se pravi zračenje, hlajenje, ogrevanje je prisilno, se pravi umetno, ni naravnih, da tako rečem, vplivov. Se pravi, samo pritličje z izredno visokimi stropi, to je v bistvu res ena kar taka posebna postavitev prostora. Ste se pri samem načrtu morda zgledovali po kakšni drugi galeriji, morda evropski, svetovni? Ja, absolutno. Arhitekti seveda se pogostokrat pač si ogledamo podobne projekte, nekak si naredimo izbor referenčnih projektov. Konkretno pri snovanju tega objekta smo si šli večkrat ogledati recimo zelo znano galerijo v Benetkah Dogana, če poznate. Potem v Parizu Palais de Tokyo, ki je tudi gre za neko, oba projekta sta v bistvu prenovi nekih starih objektov z drugimi namembnostmi v namembnost sodobne umetnosti. In če tudi ste se zgledovali po nekaterih evropskih galerijah, vsaka stavba pa je unikat. Kaj bo morda tole galerijo v Cukrarni
razlikovalo od ostalih galerij? Kaj bo njena posebnost? Ja, zagotovo je bo verjetno ena bistvenih posebnosti, no, se kar tako izrazim. Dejstvo, da je fasadni ovoj, ki je zaščiten, perforiran oziroma vsebuje približno 350 oken, ki so tukaj prisotne in to je neka poteza ali pa neka lastnost tega obstoječega ostenja, ki bo ostala tukaj zavedno in tudi zelo izrazito pač izstopala v tem prostoru, kjer smo ravno kar. Prej ste rekli, da bo svetloba izrazito nadzorovana. Kako je to sploh mogoče pri tako velikem številu oken? Ja, se pravi, ravno zato so galerijski prostori zasnovani v teh visečih jeklenih volumnih, ker bodo le ti zaprti z stenami, okna, ki so pač tukaj naokoli nas, pa so pač okna, ki so vzidana v obstoječe ostenje. Galerijski prostori torej nimajo direktne naravne osvetlitve. Ja. A tako, hvala, najlepša hvala za to pojasnitev, gospod Jernej Šipoš, arhitekt. Mi se za kratko selimo v oglase, potem pa se vrnemo spet tukaj iz gradbišča Cukrarna.
dobrodošli nazaj. Mi dva sva še zmeraj znemirjena, zaradi tega, ker smo dejansko bili v galeriji Cukrarna in še bomo šli tja. Še gremo nazaj, ne? Zida se na veliko, ogromno železa, ogromno jekla, da ne omenim ogromno opek. Ogromno finančnih investicij, ogromno dela, da se stavba čim bolj vseeno ohrani, tako kot je bila mišljena v originalu, tako da wow, wow, wow. Ampak... Komaj čakam otvoritev. Res je. Preden gremo pa tja, nas pa še nekaj čaka. Ne? Seveda. Moramo izvedeti še kakšno novico. Ne? Kaj se še kaj dogaja tukaj po nasi občini in bližini. Tako da, Gala, povej, kaj je novega? Jaz se bom kar vrnila na tisti naš pogovor prej o požaru na Barju. Namreč na zapuščenem avtoodpadu na cesti dveh cesarjev je včeraj zvečer prišlo do požara, kot smo že prej omenili. Ta sicer ni bil tako obsežen kot pred dnevi in so ga že davno pogasili. Gasilci gasilske brigade Ljubljana so na Facebooku zapisali, da so intervencijo na terenu zaključili ob 5:40. V večji meri so gorele gume, ogenj pa je zajel tudi nekaj tako imenovanega kosovnega materiala. Nastalo je veliko dima in po podatkih ekološkega laboratorija z mobilno enoto, ki je izvedel meritve onesnaženja zraka na območju, naj bi se dim nad Ljubljano zadrževal predvidoma danes do 12. ure. Prebivalcem priporočajo, naj zjutraj ne zračijo stanovanj in naj ob izhodu na prosto uporabijo maske za zaščito dihal. Tako da Luka prav se imel. Maske so bile priporočene. Luka vse ve. Luka vse ve. Morda pa ne ve še, da je na voljo tudi prijava za štipendije in sicer v občini Grosuplje. Ta za dijake in študente s stalnim prebivališčem v občini, ki imajo status rednega dijaka oziroma študenta in so vključeni v javno veljavni izobraževalni program, obvešča, da občina Grosuplje na svoji spletni strani pod rubriko Razpisi na tečaji namere objavlja javni razpis za dodelitev občinskih štipendij za šolsko oziroma študijsko leto 2020-2021. Javni razpis se izvede v skladu z odlokom o podeljevanju štipendij občine Grosuplje. Rok za oddajo vlog je do 9. oktobra 2020 do 10. ure na naslov Občina Grosuplje, Taborska cesta 2290 Grosuplje. Tako da študentje in dijaki iz Grosuplja, morda pa lahko dobite nekaj podpore finančne. Mi dve z Galo so bili obe štipendistki, ne? No. Ja, tako občine Grosuplje. Pol se da, ne, iz lastnih izkušenj. Tako je. Rečete, da se da lahko mi dve, pa lahko vsak. Zdaj, če vama dvema razala, ne, pola. Pola vsak. Hvala. Hvala, Gala, za tele aktualne novičke. Se gledamo s prometom čez... Tako je, se gledamo. Sledi blog, po mojem. Ja, se gledamo. Mi pa nazaj. Ne, mi pa nazaj... do gradbišča galerije Cukrarne, kjer se prenavlja stara ljubljanska cukrarna in kjer bo potem nova, največja galerija, ali kako je, največjih v tem območju. Galerij v tem območju Evrope, ali v tem območju Ljubljane. Ne vem, morda bo pa Rok vedel, ki se bo zdaj sicer pogovarjal z Milanom Nefadom, nadzornikom za gradbena dela, tako da Milan in Rok pozdravljena. Lepo zdrav, ja, gospod Milan Nefat je tukaj leže ob meni. Naj še povem, da je bil sama gradnja, inženirsko načrtovanje, da je to največji gradbeni inženirski podvig na področju celotne Slovenije v letošnjem letu. Res je bilo veliko izzivov, kaj ne, Milan, kaj so bili največji izzivi? Slišal sem, da so bila tla izredno problematična. Drži, tla so bila problematična in del je bil... predviden, kaj se bo dogajalo. Vendar smo naleteli na konglomerat, to je nek sprimek temeljnih tal, ki smo ga morali dodatno rušiti. Ne? Zato je prišlo do nekega zastoja, tudi sami gradni. Vendar ta objekt je specifičen ravno v temeljnem delu potem, da je bilo treba pilotirati pod obstoječimi temelji temeljna tla. Iz razloga, ker smo objekt v prvotni postavitvi ni bil podkleten. Mi smo pa morali po projektu celotno podkletitev urediti. Torej, kaj je pomenilo, kaj je potegnil to za sabo? Da smo morali utrditi stene za piloti in kasneje seveda ugraditi
temeljne stene in tla. To je potegnil za sabo izkop do 8 metrov globine in tudi bojazen, da bo udrla talna voda. K sreč, zaradi sušnih obdobij, ko smo delali, do tega ni prišlo. Čeprav smo bili pripravljeni z vsemi sredstvi, da bomo tudi to preprečili. Tako da to, ko smo premostili ta del, smo vedeli, da bo projekt uspešno in v roku končan. In to se zdaj dogaja. Ja, zdaj, ko je narejena ta betonska plošča, imamo res občutek, da zdaj pa res stojimo na trdnih tleh. Zaradi same sestave tal je bilo samo kopanje tudi oteženo, kaj ne? Veliko ročnega dela je bilo potrebnega. No, moram reči, da ja, običajno tudi ročnega, vendar je bilo potrebno kombinirati izkop z stroji, sredinski del z težkimi bagri, ob stenah smo pa morali to z lahkimi bagri zaradi bojazni, da se bodo stene sesule. Tako da smo tudi to uspešno premostili. Treba je bilo izkopavati v kampadah, kaj to pomeni? Na določeno dolžino izkopati in nadaljevati šele naslednjo kampado. In to utrditi vmes z podložnimi stenami, kasneje pa izkopati tudi vmesne stene, vmesne zemeljske plasti, da rečem, v globino 8 metrov spet. Ne? Ja, čestitke, da vam je uspelo. To je res velik inženirski podvig. Še ena posebnost je tudi sanacija vseh sten. Kako vam je šlo pa s tem? Stene obstoječe so zelo mešano grajene. Velike kamna, velike tudi opeke. Torej, že sama sanacija potegne za sabo najmanj dva pristopa. Ne? In kamniti del smo ustrezno lahko injektirali z cementnimi masami in s tem utrdili obstoječe stene v tem delu, kjer so bile grajene iz kamna. Opečni del je pa težje injektirati in smo ga morali ojačevati s sidri, predvsem vogalne dele z 2 metra globokimi vrtinami in sidrana z jeklenimi profili. Tako da z obeh strani. Tako da je to zdaj vogalni del je ustrezno utrjen v opečnem delu. Druga opora v obstoječem zidu je pa notranja obloga armirano-betonska, ki je v povprečju debela 80 cm. Seveda je samo stoječa in močno armirana. In spet smo z sidri v obstoječo steno vezali tudi to novo armirano-betonsko steno, tako da, če razmišljam, je to tudi zelo varna konstrukcija, tudi glede potresov, glede, ne vem, kakšnih nasilnih eksplozij ali karkoli. Zelo močna konstrukcija je. No, to, ko smo to uredili, je slika zdaj že dokončna. Ne? Stene so utrjene, obstoječa je fiksna, se navezuje na to novo armirano-betonsko ostenje in stvar funkcionira. Čeprav smo že kar krepko, kot ste rekli, je že večino narejeno, ampak kateri inženirski izzivi vas pa še čakajo v nadaljnem? Težko je pričakovati kakšne težave, ampak kakšni izzivi? Moram reči, da kakšnih večjih izzivov ni. Zdaj so že na vrsti vsa tista zaključna dela. Mi imamo še slabo leto časa, da uredimo zunanjo ureditev, da naredimo še dodaten objekt, ki bo zajel restauracijski del, pa trafo postajo, pa podkleten bo. Ta še ni začel izvajati. Vse ostalo je pa inženirsko dokončno rešeno. Čestitke torej za najtežji del že opravljen. Torej bi rekli, če gledamo celotno izgradnjo, so bila tla najtežji del same izgradnje. Tla pa moram reči, kar še nismo omenili, ta jeklena konstrukcija, ki zdaj nastaja okrog nas. Ta je tudi izjemno zahteven inženirski del, ki je končan seveda. In sicer vsa ta konstrukcija sloni na strešni jekleni konstrukciji. Visi dobesedno, ne? To marsikdo ne ve, ne? Ampak tudi ne bo vedel, ko bo not prišel, ampak
to je dosti zahtevna zadeva in mislim, da je edinstvena. Jaz ne poznam takega primera. No. V to sploh ne dvomim in verjamem, da bo tale galerija res nekaj posebnega. Srečno še naprej pri izgradnji in hvala za ta pojasnila. Hvala, hvala tudi. Mi pa se sedaj še selimo tukaj ob meni, Meta Gabron, tudi predstojnica iz mestne občine Ljubljana. Morda še en kratek opis, kako bi pa vi ocenili delo in kaj se vam zdi pri sami izgradnji najbolj pomembno? Pozdravljeni. Ta objekt je ena vrhunska, bom rekla, skupina in povezava med inženirskim znanjem, obrtniškim znanjem, projektantskim znanjem in pa ima srečo, kajti vse se je tako lepo tudi v finančnem in proračunskem smislu izteklo, da smo lahko z gradnjo pred 2 leti začeli v polnem tempu, izvajali vsa dela skladno s planiranim in lahko pohvalim ekipo na terenu, ki je ta hip, bom rekla, vrhunska, tedensko se sestajajo na rednih koordinacijah in v teh koordinacijskih sestankih se tudi gradnja dokončno oblikuje. Gre za preplet tega, kar se je leta in leta v mestni občini Ljubljani snovalo. Tukaj bi želela omeniti kolegice iz oddelka za kulturo, ki so predhodno, predno smo vstopile kolegice iz razvojnih projektov in investicije, snovale, prav tako gospoda župana bi želela omeniti, kako je to bilo res veliko, veliko preprek, da smo prišli do samega pričetka in gradbenih del, prav tako pa podžupana gospoda Janeza Koželja ter podžupanjo Jašo Ficko. Izredno lepa skupina se je oblikovala tudi na terenu v smislu karakterjev, tako da en drugega poslušamo. Mislim pa, da je to tudi glavni argument in glavna predpostavka, predispozicija, da se ta objekt tako zlagom, spod, bomo rekli, lepo zlaga in gradi. Ja, čestitke za to, verjamem res, da je v takem obdobju, pri takem projektu morajo biti sodelovanja precej močne. Tudi ne samo poslovne, ampak tudi nekako prijateljske vezi se že izoblikujejo. Zdaj, tudi v tem času je težko za kulturo toliko takšen velik projekt. Verjetno je bil res, kot ste omenili, težek sam proces, da se kulturi nameni toliko sredstev. No, glejte, to je večletno snovanje in tudi umestitev in odločitev za to idejo je nastala v preteklih 10 letih. Sama gradnja pa je to, kar ste rekli. Ne moremo govoriti o prijateljstvu, ker naročnik, nadzornik in vsi ostali deležniki pri gradnji prijatelji nismo. Smo, bom rekla, zelo dobri poslovni partnerji in to je tudi ključ do uspeha. Se pravi, da je ta korektnost in medsebojno sodelovanje. Dejva se midva še Meta malo preseliti med ekipo, da še vidimo vse tukaj cvetober naših inženirjev vodi projekta, takole, da malo še povabimo tukaj lesnemavca. To je torej ta ekipa, ki vodi sam projekt izjemno zahteven inženirski, finančni. In... Vendar bi želela omeniti 2 ključna še manjkata. Tukaj je še varnostni inženir, gospod Srovin. Ne nazadnje gre za kar veliko tveganje, da gre lahko še kaj narobe. Čeprav moram zaenkrat potrkati na eno leseno zadevo, kajti zaenkrat smo brez delovne nesreče. Tako da res vrhunsko spremljanje in hvala inženirju Srovinu, ki ga danes žal ni z nami. Prav tako pa pogrešamo tukaj glavnega nadzornika, to je gospod Niko Borazer iz podjetja DUP. In gospod Borazer, tudi če gledaš, pozdravljen Niko, manjkaš, ampak vidim tukaj vse lepo teče in me ne skrbi, kajti če smo skoraj 2 leti tako lepo in složno delovali. Verjamem, da bomo tudi do maja naslednje leto, ko pričakujemo zaključek gradbeno-obrtniških in ostalih del, tako v tem tempu nadaljevali. Ja, v to sploh ne dvomim. Res pomemben podatek, da ni prišlo do nobene poškodbe in pri takšnem podvigu, kot je cukrarna, to ni samoumevno, daleč od tega. Ja, mislim, da lahko govorim za vse Ljubljančane, vsi se veselimo odprtja nove galerije in mislim, da bo to res velik doprinos k
ljubljanski kulturi in nasploh tudi slovenski. Tako da hvala lepa vsem za pogovor, res ste izdali nekaj zelo zanimivih informacij, ki zanimajo ne samo mene, ampak verjamem, da večino Ljubljančanov srečno še naprej pri izgradnji in vse dobro. Hvala lepa, tudi vam vse dobro in srečno. Srečno Ljubljana. Srečno Ljubljana, s tem pa se tudi mi poslavljamo tukaj iz cukrarne in se selimo v oglase. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Tako je, dobrodošli. Premaknili smo se v studio Figovec nazaj iz galerije Cukrarna oziroma iz gradbišča, kjer nekoč bo. Iz mega gradbišča. Iz mega gradbišča. Enega zmed največjih gradbišč tukaj. Zdaj pa bomo šli naprej na drug teren, ampak še pred drugim terenom.
če hočemo od ene točke do druge točke, je pomembno. Je važen, kakšen je promet. Tako je, in o tem bo več vedela povedati naša Gala, tako da ponovno pozdravljena. Ponovno pozdravljena tudi vidva iz galerije v Figovec in sedaj v to moje, te moje prostorne sobane, ja. Da preverimo, kakšen je promet. Dajmo. Pa dajmo. Zaradi prometne nesreče je v Ljubljani na Zaloški cesti med bencinskim servisom in avtocestnim priključkom Ljubljana vzhod proti centru promet oviran. Na Dunajski cesti bo med kopališčem na Ježici in ulico 7. septembra še do 15. septembra popolna zapora zaradi rekonstrukcije ceste. Obvoz je urejen po Štajerski cesti. Popolna zapora zaradi rekonstrukcije ceste je tudi na Tavčarjevi ulici med Miklošičevo cesto in Cigaletovo ulico. Na severni obvoznici je na razcepu Zadobrova iz smeri Novih Jarš proti Zaloški promet oviran zaradi del. Zaradi okvare tovornega vozila pa je na primorski avtocesti pred razcepom Nanos proti Ljubljani zaprt počasni pas. Na relaciji Obrežje Ljubljana je med priključkoma Bič in Ivančna Gorica zdaj v smeri proti Ljubljani zaradi košnje zaprt prehitevalni pas. Zastoj pred delovno zaporo je na Gorenjski avtocesti pred Vodicami, približno 1,5 km proti Jesenicam. Zaradi zastoja in kontrole na meji občasno proti Sloveniji kratkotrajno zapirajo predor Karavanke, čakalna doba pa je na mejnem prehodu Gruškovje. In še vedno velja za vse te informacije o katerikoli točkici na portalu Prom.info ste vedno dobrodošli, da preverite, kje se lahko peljete in kje je malce težje. Odlično. Hvala, Gala. Hvala, Gala, za tele prometne informacije. Mi se vidimo zopet čez nekaj trenutkov že z vremenom. Tako je. Kaj ne? Prej gremo pa seveda še pogledat v Savlje. Gremo v Savlje. V bistvu v četrtno skupnost Posavje. Posavje, joj. Ne Savlje, ja. Kjer bo Tina Vesna govorila z Amirjem Crnojevićem, ki nam bo predstavil Dan sosedov, ki ga imajo tam soboto, 12. septembra, to soboto. In še tudi v drugih zadevah boste govorili o glasilu te četrtne skupnosti. Skratka, na kratko bomo predstavili četrtno. Se bomo veliko pozdravljali, tako sosed, zdravo sosed, dober dan sosed, kako ste sosed, soseda, o sosed. Tina Vesna in Amir, lepo pozdravljena. Lep pozdrav, soseda. Soseda. Ja, dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, ali pozdrav. Ja, res je, sva med sosedi, govorila bova o sosedih in pozdravljala sosede, pa mogoče najprej za začetek mi lahko poveste, kaj sploh zajema četrtna skupnost Posavje? Ja, četrtna skupnost Posavje zajema predele, kot so Stožice, Ježica, Mala vas, Savlje, Kleče in pa seveda sosedska Ruski car oziroma Bežigrajska sosedska 7, ki je seveda tudi, bom rekel, najbolj gosto naseljeno območje na območju četrtne skupnosti Posavje. In zdaj prihaja dan sosedov. Odkud pa ta ideja o dnevu sosedov? Tako je. Sam sem pred 6 leti prevzel vodenje četrtne skupnosti in kot eden od predlogov, kaj si ljudje želijo, je ravno to povezovanje sosedi. In seveda, ko smo z ekipo razmišljali, kako bi šli tej pobudi nasproti, smo se odločili, da organiziramo eden največji dogodek v četrtni skupnosti, to je Dan sosedov, ki seveda povezuje vse generacije, namenjene vsem generacijam in seveda tudi program sam zastavljen tako, da se za vsakega nekaj najde. Pa mogoče lahko malce več govori o tem, kakšen program bo? Lahko, seveda. Letošnje leto je sicer malce drugačno leto, ker bodo seveda tudi nekatere aktivnosti oziroma dejavnosti v okviru tega programa okrnjene ali pa jih seveda tudi ne bomo mogli izvesti. To je recimo garažna razprodaja, ki je bila vedno zelo obiskana, ampak seveda v skladu s priporočili Nacionalnega inštituta za javno zdravje tega ne smemo izvesti. Bomo pa izvedli predstavitev številnih organizacij, ki so na našem območju zelo aktivna. Potem bomo predstavili tudi Evropsko prestolnico kulture oziroma pridobitev naziva Evropske prestolnice kulture. Ljubljana vemo, da kandidira in seveda bomo temu posvetili malce več pozornosti. Potem imamo tudi cirkuško predstavo Klovn Fuba,
In pa seveda, bom rekel, glavno dejanje ali pa največja, najbolj pomembna točka, to je koncert Mance Špik. Mance Špik bo prša. Pa lahko pridejo tudi ljudje iz drugih mest, tudi njih vabite? Absolutno. Vsi so vabljeni, vsi Ljubljančani, tudi izven Ljubljane, kdorkoli pa želi spoznati našo sosedsko, morda tudi na ta način pridobi neke nove informacije, kakšno je življenje v četrtni skupnosti Posavje, je lepo vabljen. Dejstvo pa je, da je število mest omejeno, to je 250, kot sem že dejal, bo poseben režim gibanja. Dve vstopni točki, ena izstopna točka, kjer bodo seveda tudi šteli število obiskovalcev in ko bo pač številka 250, bomo žal morali omejiti vstop. Ja, se potem pa nekdo gre ven, pa verjetno lahko kdo mogli pride. Kako pomembno pa se vam zdi, da se povezuje ljudje med sabo? Ja, to je, se mi zdi, moje osebno mnenje, da je ena izmed najbolj pomembnih stvari, ne samo na podeželju, ampak tudi v mestih, ko smo ljudje mogoče malce bolj odtojeni, ko recimo žal ne poznamo niti svojega soseda in so tovrstni programi oziroma tovrstni dogodki zelo pomembni, da se ljudje med sabo spoznajo, da spoznajo svojega soseda, da spregovorijo kakšno besedo ali dve in navežejo stike oziroma potem tudi kakšna prijateljstva. Ja, sigurno. Rekli ste pa, da že sedmo leto to počnete, ne? Šesto leto, ja. Šesto. Kakšen je pa občutek, ko že šest let to počnete? Ja, glede na to, da je to moj drugi mandat in glede na to, da sem drugi mandat dobil, bom rekel, brez problema, mislim, da je to tisti občutek, ko veš, da ti ljudje zaupajo, ko veš, da ljudje želijo, da bi nadaljeval svoje delo. Seveda, tukaj moramo omeniti tudi svojo ekipo, ki je izvrstna. Eden sam seveda tega ne more voditi, tako da sem hvaležen tudi za to, da imam okoli sebe ljudi, ki so pripravljeni priskočiti na pomoč, ki so pripravljeni nameniti nekaj prostovoljskega dela v skupnosti. In ja, zelo dober občutek je, ko veš, da so ljudje zadovoljni, ko veš, da ljudje želijo še in ko veš, da ljudje podpirajo to vrstne dogodke. Sigurno, pa se vidi verjetno ogromen napredek od šest let nazaj. Ja, zdaj, če primerjam, seveda moja predhodnica se je zelo trudila, ampak v enem mandatu težko narediš velike premike. Štiri leta je vseeno nekaj časa, ko pač moraš spoznati, kako deluje mestna uprava, kako vse skupaj deluje. Ne nazadnje tudi potrebuješ svojo ekipo, ki jo v enem, dveh letih ne moreš izbrati. In seveda je morda drugi mandat bistveno lažji, in zato lahko rečem, da uživam v tem. Ja, no, super, se to je čar vsega tega. Drugače ste pa rekli, oziroma prej smo se pogovarjali, da delate tudi druge dogodke, oziroma da podpirate tudi druge dogodke, ne? Da ni samo recimo dan sosedov, ampak je veliko enih dejavnosti. Ja, res je. Četrtna skupnost Posavje, poleg seveda treh svojih dogodkov, ki jih organiziramo, to je čistilna olepševalna akcija za lepšo Ljubljano, potem dan sosedov in pa potem božična novoletna tržnica. Podpiramo še številne druge aktivnosti, dejavnosti, programe, projekte. V letošnjem letu smo podprli 18 projektov, ki jih izvajajo potem nevladne organizacije oziroma tudi javni zavodi iz našega območja. In seveda se potem te dogodki odvijajo tudi v prostorih četrtne skupnosti. Vsak dan, torej od ponedeljka do nedelje, se v prostorih četrtne skupnosti odvijajo različne aktivnosti, od telovadbe, joge, plesa, do delavnic, potopisnih predavanj, ne vem, medgeneracijskih četrtkov. Skratka, res veliko enih dogodkov. Ja, se sem vas ravno želela vprašati malce več o celo medgeneracijskem četrtku. Koliko ljudi se, niti ne, koliko ljudi se udeležuje, ampak kakšni ljudje res od najmlajših do najstarejših, kako potem to poteka? Ja, medgeneracijski četrtki so v domeni humanitarnega društva Nikoli sam, ki izvaja program Čaj ob petih. In to so dogodki, ki so namenjeni res vsem generacijam in v letošnjem letu so zasnovali ta program tako, da dajo potem tudi prednost ohranjanju neke kulturne dediščine in kot sem seznanjen, imajo tudi delavnico klekljanja, tako da na nek način tudi poskušamo ohranjati slovensko kulturno dediščino.
In kot sem seznanjen strani predsednika, so ti dogodki oziroma ti delavnice zelo dobro obiskane, tudi strani mlajših. No, super, da se potem povezujejo in učijo in da gre to naprej, da ne zamrejo naše slovenske stvari. Ne? Pa mogoče za zadnje vprašanje, če imate tudi kakšne druge večje projekte v načrtu, zdaj recimo, ko bo v okviru programa Ljubljane za Evropsko prestolnico leta 2025? Ja, načrti nastajajo, ideje so tudi že, bom rekel, na papirju. V okviru četrtne skupnosti Posavje smo tudi že podali predlog za program, ki bi ga seveda potem lahko tudi izvedli. Sicer pa tudi sam sodelujem aktivno v bom rekel, nastajanju te prijave, prijavnice. Tako da si obetamo seveda številne dogodke, številne projekte tudi v naši četrtni skupnosti in zelo si želim, da bi morda na tem mestu čez 5 let stal paviljon, v okviru katerega bi potem seveda imeli tudi kakšne dogodke, ko ne bi bilo recimo vreme naklonjeno raznim dogodkom. Ja, super. Hvala lepa za vaš čas. Prav super je bilo z vami poklepetati. Jaz upam, da bo res dobro ratu dan sosedov, da se bomo pozdravili med sabo, tako kot je prej naš voditelj Luka pozdravljal vse sosede. In upam, da se vidimo v soboto. Hvala lepa še enkrat. Hvala tudi vam. Srečno. Tako, mi pa gremo v oglase, po oglasih nadaljujemo s programom. Jaz pa se za danes skoraj poslavljam. Kot še eno presenečenje vas čaka. Se gledamo. Pa na grmu slište neko reganje. Dobrodošli nazaj v studio Figovec. Sam smo se preselili iz četrtne skupnosti Posavje, kjer je bila naša Tina Vesna in imela pogovor o danu sosedov. Mi pa bomo zdaj govorili o neki čisto drugi temi, o UNICEF-ovih varnih točkah, pa naj jih najprej predstavi kar Pižama. Z
Z veseljem sem se odzval po vabilu UNICEF-a, da se jim pridružim znova kot promotor varnih točk, kajti ko sem bil še sam osnovnošolec, sem bil pač tiste majhen tedej, da pridem, ko so ga vsi zafrkavali, pretepali, da je edina varna točka, ko sem jo jaz imel zadnja vrata šole pri telovadnici in s tem pravzaprav pozdravljam ta projekt, ki daje možnost vsem mladim, ki so žrtve sovrstniškega nasilja, da imajo nekaj, kamor se lahko zatečejo pred temi, ki so pač nesramni, neovidljivi, kakorkoli jim rečemo. Tako da jaz pravim vsem mladim, če se znajdete v taki situaciji, ko ne veste, kaj bi, pa ne veste, da bi stopili skozi tista vrata, kjer je modra hiška na njih, ali ne, dajte, modra vas čaka nekdo, ki vam bo znal pomagati, magar se bo samo pogovoril z vami, ste počakali, da tisti vrst strah mine, tako da upam pa seveda, da tega ne boste potrebovali. Takole, to je imel zapovedati Pižama, mi pa se bomo o UNICEF-ovih varnih točkah pogovarjali tudi v studiju, kajti z menoj tukaj je Alja Skele, ki je v bistvu vodja zagovorništva otrokovih pravic na UNICEF-u in nam bo projekt varnih točk malo bolj podrobno predstavila, tako da dobro jutro, lepo pozdravljena. Dobro jutro. Kako si, no, smo rekli, da se tikava na tole sončno jutro? Krasno, želim si, da to lepo vreme čim dlje zdrži, zato smo, da smo lahko čim dlje tudi v zunaj, sploh zdaj v času teh ukrepov, ko je fino, da se notri ne družimo preblizu in brez mask, zato naj potraja čim dlje. Naj traja to indijansko poletje. Točno to. Ampak greva midve k UNICEF-ovim varnim točkam. Če lahko na kratko predstaviš, kaj sploh so? Varne točke so različni javni prostori v lokalnih skupnostih, v krajih, v mestih, ki so namenjeni pomoči otrokom. Tja se otroci lahko zatečejo s kakršnokoli stisko, dvomom, željo po pogovoru oziroma če se morajo zateči na varen kraj. To so recimo cvetličarne, lekarne, tudi nekatere institucije, kot so parlament, mladinski centri, trgovinice. Različni prostori, kjer so se zaposleni odločili, da pristopijo k projektu, se udeležili izobraževanja, o katerem bova mečkan kasneje tudi še malo več povedali, in so pravzaprav opremljeni z nekimi osnovnimi znanji, kako otroku pomagati, kako ga zaščititi, kako preko pogovora poskušati ugotoviti, za kakšno težavo gre in potem narediti stik s strokovno institucijo, ki mu lahko pomaga na prav strokoven način in se potem lahko to reši naprej. V bistvu to gre za neke točke, ki na prvi pogled sploh si ne bi človek pomislil, ne, da so varne točke in kjer sprejmejo te otroke ljudje, ki so sicer morda cvetličari, morda lekarnari, ampak imajo neko, so naredili en tečaj in imajo izobrazbo, da lahko nudijo prvo pomoč, recimo. Res je. To je nekako tudi dodana vrednost varne točke, da pravzaprav svojo osnovno dejavnostjo ne izkazuje, da je to tudi varen kraj, kamor se otrok lahko zateče. Na vratih imajo vsi tako prepoznavno nalepko, na kateri je hiška z smejočim sončkom, piše tudi varna točka gor. Zakaj pa je to dodana vrednost? Ker pravzaprav nekako ne razkrijemo, da se je otrok zatekel na kraj in da rabi pomoč in na ta način pravzaprav preprečimo neko stigmatizacijo. Ne izkazujemo takoj, da je iskal pomoč, ampak pravzaprav pride v cvetličarno, če bi ga kdo od znanih ljudi videl, bi si verjetno mislil, verjetno je šel kupiti kakšno rožico. In je to tudi neka dodatna opora otrokom, ki so včasih v stiski in stežka zaprosijo za pomoč. In včasih lahko kar mimo grede v resnici, ne? Skočijo po pomoč. Kako pa lahko še otroci vejo, kje so te varne točke? Omenili ste oznako, je kje tudi kakšen seznam? Ja, stalno ozaveščanje in promocija varnih točk in pravzaprav tovrstnih kanalov pomoči je zelo pomembna. Zaradi tega, ker otroke na ta način
nenehno spodbujamo, da je iskanje pomoči nekaj popolnoma normalnega in jih spodbujamo, da ne to storijo, ko začutijo, da rabijo kakršnokoli pomoč. Za ta namen smo naredili različna promocijska gradiva, od plakatov do recimo zloženk s pobarvankami, poleg tega pa tudi spletno stran varne.si, ki je prilagojena tudi za prikaz na pametnih telefonih in poleg nekih ključnih informacij, ki popeljajo otroka skozi neko pot iskanja pomoči in mu tudi razložijo, kako se kakšne stiske lahko odražajo, mu lahko prikažejo tudi najbližjo varno točko njegovi lokaciji. Aha, je povezano z GPS-om in vse. Odlično. Pa se pogosto otroci odločajo za obisk teh varnih točk pa in opažate, da se povečujejo obiski? Letošnje leto je mečken drugačno, bi rekla. Ja, specifično so bili neki drugi izzivi, pa vendar, ja, otroci varne točke uporabljajo zaradi različnih razlogov. Kakšni so težjih oblik, kakšni so pa pravzaprav nekih lažjih oblik in jih tudi lahko ljudje na sami varni točki že sami rešijo. Ja, tisti težji, kjer pa je nujno potrebno pravzaprav aktivirati tudi strokovno pomoč, pa jih nekako na letni ravni beležimo tam do 20 za področje cele Slovenije, kar je pravzaprav tudi nek pomemben signal, ker varne točke pogosto detektirajo neke signale, ki so prikriti strokovnim službam, zaradi tega, ker ima varna točka direkten in neposreden kontakt z otrokom in lažje potem zazna pravzaprav neko težjo situacijo, za katero je absolutno nujno potrebno, da se jo prenese na strokovne akterje. Kateri pa so najpogostejši problemi oziroma izzivi, zaradi katerih otroci poiščejo pomoč pri varnih točkah? Še vedno je to medvrstniško nasilje. Medvrstniško? Ja, medvrstniško nasilje absolutno prednjači in moramo se zavedati, da je to pravzaprav pojav, ki ne bo samo sebe nikoli izginil. Lahko pa ljudje, ki delujemo na tem področju, vzgojni zavodi, starši in lokalne skupnosti, zelo veliko naredimo, da smo uspešni pri preprečevanju tega in zmanjševanju tveganja nekih situacij za otroke. Drugače pa otroci poiščejo pomoč tudi zaradi družinskih težav, izgubljenih ključev. Aha, tudi takšne so. Tudi takšne so. Tudi to je čas iz stiska, ja. Absolutno. Rešujemo tudi ljubezenske težave. V današnjih časih je pogosto tudi kakšna prazna baterija na telefonu in potem ne morajo priti v stik starši. Tako da so res različne težave. Moram pa reči, da smo v preteklosti opazili, da smo zelo neko negativno konotacijo s projektom vezali. Če si v stiski, če te kaj boli, če te kdo zasleduje, pridi v varno točko. In so otroci sami pogosto tehtali pri sebi, a je njihov problem dovolj velik, da vstopijo v varno točko. In potem smo se povezali z Boštjano Gorencom Pižamo, ki je že na začetku nagovoril, ki je tako lepo pravzaprav, bom rekla, zavrtel ta zorni kot in nagovoril otroke, pridi v varno točko povedati vic. Aha, ja. Ker je pomembno, da se ta stik in odnos naplete, mogoče že oziroma še v tisti situaciji, ko ni stresna, ko je otrok še pravzaprav brez nekih težav. Da ne potrebuje niti priti do te neke stiske. Ne? Ja, in je potem iskanje težave kasneje lažje, ker že poznaš in veš in vstopaš v kakšen prostor vstopaš. A katera je pa najbolj zanimiva zgodba iz varne točke, ki se jo lahko spomnite? Nenavadna morda. Mogoče nenavadna, simpatična je bila, da so otroci našli kuška in ga pripeljali v varno točko, kjer so potem skupaj z zaposlenimi naredili neka obvestila, jih obesili po okolici in ko je gospod našel svojega psička, je prinesel tudi celo vrečo nekih poslastkov, tako da je bila taka lepa zgodba, kjer so pravzaprav otroci odigrali vlogo varne točke. S pomočjo varne točke so otroci odigrali vlogo varne točke. Zelo lepo, ko se takšne stvari zgodijo, ko se tako povežejo zadeve. Ampak prej ste omenili medvrstniško nasilje in meni je tukaj zelo zanimivo to, da se otroci raje obrnejo na pomoč
glede medvrstniškega nasilja na varne točke ne grejo toliko do staršev ali pa morda do družinskih članov? Odvisno. Ko se recimo pogovarjamo s kakšnimi starši, ki imajo otroke, za katere se je izkazalo, da doživljajo medvrstniško nasilje dlje časa, se potem pogosto zazna, da starši mogoče niso slišali nekih signalov. Poleg tega je pa potrebno vedeti, da je medvrstniško nasilje nek tak zelo zmuzljiv pojem. Kot prvo se dogaja takrat, ko ni nadzora odraslih. Dogaja se pogosto med šolskimi odmori, na hodnikih oziroma na poti iz šole proti domu. Za ta moment so tudi varne točke pravzaprav v letu 2002, ko smo jih vzpostavili, bile vzpostavljene. Ravno za ta moment, ko so otroci sami in hodijo iz šole proti domu, ko staršev še ni doma, da se lahko zatečejo po pomoč. Potem so pa prerasle pravzaprav to idejo samo nekega medvrstniškega nasilja. Pomembno je vedeti pri medvrstniškem nasilju tudi to, da vsak iz nekega svojega lastnega zornega kota dojema določeno situacijo. Če bi mi dve mogoče zdajle zaznali, da sta v zuni dva, recimo bomo rekli fanta, ki se ravsata, bova iz nekega ženskega zornega kota rekli, joj, ne, se morava vstopiti. In preprečiti to. Ja, ja, pri otrocih je dosti krat tudi to, bom rekla, neko vrstniško ravsanje lahko čist znak neke igre. Čist porazumno v resnici. In zato je tako pomembno, da prisluhnemo otrokom, ker da se nekomu dogaja nekaj, kar je neprijetno, da se mu dogaja nasilje, nam bo signaliziral tisti, ki to doživlja. Samo on nam lahko pove. Mi svojega zornega kota to zelo težko ocenimo. Ne? Še posebej pa je to težko ugotoviti, ko gre pa za kakšno psihično nasilje, za ignoriranje. Poleg tega se pa v zadnjih letih pravzaprav to verbalno, psihično nasilje seli v spletno okolje, kar je pa še posebej težko odraslim zaznati in potem tudi pravočasno reagirati. Smo imeli tudi gostjo, s katero smo govorili o tej temi. Nisem se sploh prej predstavljala, kako širok diapazon tega je in kako v resnici, kakšno škodo res na mladostnikih to pusti, ne? Ja, predvsem je to zelo škodljiv pojav, predvsem zaradi tega v primerih, ko se dogaja skozi daljše obdobje. Pusti na samo podobi zelo velik čat. Dejansko pusti potem tudi fizične posledice. Ja, tako da to ni samo duševno počutje, ki bom rekla, upada, ki ne dobi dovolj podpore, da se lahko dvigne. Absolutno pusti tudi na fizične. Tako. Hvala za enkrat. Mi, da se bova še pogovarjali po oglasih. Mi bomo na hitro skočili v oglase. Po oglasih pa nadaljujemo s pogovorom, še prej pa vreme. Se gledamo. Mislim, da znam, to lahko naredim sam. Okvir za sliko. S pomočjo načrta, ki je v opisu videa, pripravimo letve velikega pajesena. Na eno stranico letev urežemo v tor skupne debeline stekla, podlage in slike. Globok naj bo 8 mm. Na nasprotno stranico letev urezkamo v tor v obliki črke V globine 8 mm. Izrežemo željeno dolžino stranic pod kotom 45 stopinj. V spodnjo stranico zvrtamo dve luknji, kjer bo fiksirana elastična vrv. Ob luknjah zvrtamo še prostor, kamor se bo zagozdil vozel. Na zadnjo stran zgornje letve zvrtamo luknjo,
kamor bomo obesili sliko. Pobrusimo in naolimo letve. Namestimo elastiko, podlago, sliko in steklo. Pazimo, da bo elastika dovolj napeta. In voilà! Okvir za sliko. Smo že nazaj. Pozdravljeni. Naj se obrnem proti vam in naj napovem našo galo z vremenom, kajti moramo vedeti, kakšno je vreme, potem se pa vrnemo k maši in pogovoru v varnih hišah in varnih točkah. Hvala za besedo, Luka. Danes in jutri bo občasno sicer še nekaj oblačnosti, ponekod bo pihal vzhodni veter, na Primorskem pa bo jasno s šibko burjo. Tudi v sosednjih pokrajinah bo po večini sončno, v hribovitem svetu bo nekaj več oblačnosti in v Alpah bo popoldne lahko nastala kakšna kratkotrajna ploha. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, v krajih z burjo na Primorskem okoli 18, najvišje dnevne od 22 do 27, na Primorskem do 30 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo sončno in zelo toplo. Na Primorskem bo pihala šibka burja. Tako danes sem z informacijami o vremenu nekoliko bolj skopa, tako kot smo že povedali, kakšno bo vreme, vreme bo in kakšno bo lepo. Kar nazaj v studio. Tako, ne, lepo in sončno vreme, ne, no. Lepo za vse, razen za tiste, ki so visoko občutljivi na sončne žarke in ne, se morajo skrivati. No, saj ti pa se lahko skrijejo v kakšno senco. No, ali pa, saj... pa s... senčnikom lahko podajo na sprehod. S parasolom. S parasolom. Ne. Tako je. Najlepša hvala, Gala. Mi se pa vračamo nazaj do Maše in pogovoru o varnih hišah UNICEF-a. Ja, hvala, Luka, nazaj za besedo. O varnih hišah morda daj več, daj drugič. Kaj več, kdaj drugič. Mi se bomo naprej pogovarjali o varnih točkah. Zaljo Skele iz UNICEF-a. Lepo pozdravljeni ponovno, lepo pozdravljena. Veliko smo že povedali o varnih točkah, pa se dotaknimo še zdaj te teme, ki je tako vse prisotna v trenutnem času, da se je ne moremo izogniti. Korona kriza, koronavirus je prinesel neko čisto drugo okolje. Tudi za varne točke nam je bilo najbrž veliko sprememb. Kako ste se vi soočali s to korona krizo? Predvsem nas je vodila skrb in zaskrbljenost nad tem, da pravzaprav so zdaj premnoge družine in premnogi otroci, ki drugače dobijo lahko pomoč v šoli, se obrnejo lahko in na sovrstnike, dobijo neko varno zavetje. So bili zdaj v tem času, ko so bili omejevalni ukrepi, pravzaprav nekako prepuščeni temu, da so doma za štirimi stenami. Sami sebi so bili prepuščeni. Tako in moramo se zavedati, da marsikera družina ne predstavlja varnega prostora za otroke. Na žalost. In to je bila tista skrb, ki pravzaprav ni vodila samo nas, ampak organizacije, ki delamo na tem področju. Pravzaprav smo redno spremljali tudi te številke sporočanja in javljanja, kaj so žrtve pravzaprav nam govorile. In dolgo časa pravzaprav na začetku nismo dobili nekih pravih signalov, kar je pomenilo tudi, da ne najdejo časa, prostora, načina komuniciranja, da bi lahko pravzaprav sporočili, da so v stiski. Zato smo mi tudi takoj nemudoma na začetku, ko so se tudi večina varnih točk seveda zaprla. Po Sloveniji imamo preko 1000 varnih točk v 111 krajih. In ko so se je dobro razporejeno. Dobro razporejeno in razporejeno, vendar v tem novem času, novih izzivih so se tudi te varne točke po večini zaprla svoja vrata in smo nemudoma vzpostavili telefonsko varno točko in bili tudi v nenehnem kontaktu z tako organizacijami kot policijo in centri za socialno delo. Absolutno se zavedamo, da tudi jesen prinaša neke negotovosti, neke izzive,
Že sedaj vidimo, da pravzaprav je že nekaj razredov in skupin otrok, ki so v karanteni doma. In pomembno je, da vsem tem sporočamo, da kanali, da pomoč obstaja, da je tukaj za njih in da pravzaprav jim poskušamo čim bolj priti naproti in jih o tem ozaveščati. Znotraj pravzaprav tega obdobja, ko so bili pa otroci doma, smo pa naredili izobraževanje, trening za učitelje, ki so pravzaprav ostali praktično edini v konstantnem stiku z otroki, nekateri tudi preko video povezav. Smo naredili izjemno dober trening, prepoznavanje ogroženosti otroka skozi oddaljen način in tudi na kakšen način mu pravzaprav lahko pomagajo, kaj so tiste neke praktične oprijemke, da otroka zaznajo, mu pomagajo in kako ga lahko potem naprej tudi napotijo. In izkazalo se je, da pravzaprav so učitelji krvavo potrebovali nekaj takega, ker so tudi sami zaznavali, da pravzaprav ne vejo, kako se s to novo realnostjo soočiti. Ja, v bistvu tudi imam par prijateljev, ki so profesorji in učitelji in so rekli, da jim je bilo prav težko, ker so tudi že poznali mogoče kakšno stisko kakega otroka, zdaj pa niso več vedeli, kako pomagati. Ne? Ja, moramo se zavedati, da pravzaprav mi smo že pred samo pandemijo imeli veliko število ranljivih otrok. Te nove razmere so jih pa povečale. So jih pa samo poglobile. Tako. Zdaj so večinoma varne točke odprte ponovno. Upažate kakšno razliko med obiskom pred in po korono? Ne, zaenkrat ne. Zaenkrat pravzaprav tudi sama slika obiskov med korono v tem letu, smo mislili, da bo drastično upadla, pa pravzaprav ni. Tako da z začetkom novega šolskega leta smo pravzaprav usmerjeni v to, da otroke ponovno spomnimo, opozorimo, jih mogoče popeljemo do najbližje varne točke, da pravzaprav se zopet dvigne to zavedanje, kje vse so kanali pomoči. Na koncu dneva je pravzaprav vse in kje otrok dobi pomoč. Je to v varni točki, v šoli, pri vrstniku, v tom telefon, pri kakšni drugi organizaciji. Pomembno je, da mu iskanje pomoči ne postane stresno in da jo najde. Da jo hitro najde, ne? Da je takoj tam, ko potrebuje. Recimo, če bi zdaj kakšen gledalec ali gledalka gledal tole in bi se rekel, aha, tudi jaz imam primeren prostor za vzpostavitev varne točke, kakšen je postopek? Predlagam, da pokliče na UNICEF oziroma pošlje elektronsko sporočilo. Vse informacije najde na unicef.si in moja kolegica bo prijazno odgovorila in ga popeljala skozi postopek. Se pravi, je možno se prijaviti. Absolutno. Kakšno pa je to izobraževanje? Koliko časa traja? Koliko je zahtevno? Izobraževanje pravzaprav poskušamo redno izvajati, vsaj enkrat letno. To uvodno izobraževanje je pa zelo praktično. Poskušamo pravzaprav ljudi, ki opravljajo neko osnovno dejavnost, ki ni vezana na zaščito otrok. Ne? Pravi, recimo, če je že vezana, potem raje. Če je vezana, potem je to izobraževanje lahko hitrejše, ampak za ljudi, ki pa opravljajo neko drugačno osnovno dejavnost, je pa absolutno potrebno pravzaprav jih ozavestiti, kaj so tiste točke, na katere morajo biti pozorni, ko delajo z otroki in so v stiku z otroki, kaj so možni znaki za prepoznavo ogroženosti otrok, kako reagirajo, do katere točke imajo pooblastila, od kje naprej pa pravzaprav ne. Tudi preko praktičnih primerov, ki so se v varnih točkah že zgodile, nekako poskušamo tak suhi trening odigrati te vloge, da dobijo res dober uvid, kaj vse jih pravzaprav v varnih točkah lahko pričaka in kaj so neki uspešni oziroma učinkoviti načini reagiranja. Kakšen je pa odziv teh ljudi, ki imajo vzpostavljene varne točke? Kakšen je njihov feedback, kaj povejo, kaj jih najbolj preseneti, kaj je njihov največji izziv? Jaz moram reči, da so odzivi vedno
navdihujoči. Jaz iz vseh treningov in izobraževanj vedno pridem bolj spočita in bolj polna neke pozitivne energije, ker se pravzaprav v projekt vključujejo ljudje, ki želijo narediti še korak dlje, ki jim je pomoč drugim nekaj pomembnega in pravzaprav proaktivno iščejo načine, kako bi lahko še dodatno pravzaprav pomagali svojim sokrajanom. Varne točke namreč tudi na ta način nekako dvigujejo varnostno kulturo v lokalnem okolju, ker se povezujejo različni akterji, tisti iz stroke in tudi tisti, ki pravzaprav nekako iz drugega zornega kota prihajajo in na ta način se pravzaprav pletejo tudi pomembne vezi v lokalnem okolju, ki lahko samo so v dobro. Uh-huh. Ne, tako da je to energijo videti in čutiti res lepo. Se pravi, se tudi varne točke med seboj povezujejo, so oni med seboj v stiku, si malce svetujejo? To je mreža varnih točk, delijo si izkušnje, tako med mesti, kot v samem mestu. Tako da je to res, bom rekla, ena taka bogata in močna mreža, ki obstaja. Kako pa izbirate, kdo in katera lokacija je primerna za varno točko? Kakšne tukaj selekcije? Obstajajo kriteriji, ki so bili postavljeni strani strokovne skupine že daljnega leta in pravzaprav se jih še danes držimo. Da je pravzaprav prostor, kamor bi otroka napotili in kjer ga ne bi izpostavljali dodatnim nevarnostim. To je nekak prvi očitni kriterij. Se pravi, gradbišče najbrž ne more biti varna točka. Recimo, pa čeprav moram reči, da doskrat recimo tudi sami nismo pomislili na kakšne lokacije, pa so nas ljudje iz občin posameznih opozorili, da tam so pa res ljudje, ki so pripravljeni dodatno pomagati in tako smo pred leti tudi vulkanizerske servise vključili, ker se moramo zavedati, da ljudje smo različni, drugačni in različne stvari so nam blizu in verjetno nek otrok, ki ga zanimajo avtomobili in vse, kar je povezano s tem, bo lažje vstopil v neko tako varno točko, kot, ne vem, naprimer v cvetličarno. In se nam je zdelo res krasno, ker so pravzaprav sami izrazili željo in dali pobudo in to je tudi nek pokazatelj, da so tam ljudje, ki so pripravljeni pravzaprav pomagati otrokom. Drugače pa vedno varne točke izbiramo v sodelovanju z lokalnim okoljem, ker sami najbolje poznajo to okolje in tudi vejo, kje so pravi ljudje. Morda za konec še kakšno sporočilo otrokom? Otroci, zatečite se v varne točke, če rabite samo pogovor oziroma nasvet v kakšnih težavah, absolutno iskanje pomoči je nekaj, kar je blizu vsem in ne rabite čutiti sramu zaradi tega. Če pa trenutno ne čutite nič takega, zaradi katerega bi rabili iskati pomoč, pa pridite povedati kakšen vic. Evo. Hvala za to sporočilo, hvala za obisko studiju, Alja, in upam, da se bodo varne točke mrežile in širile še naprej in da boste uspešni z njimi. Hvala tudi vam. Takole, mi bomo zdaj ponovno zajadrali na hitro v oglase. Po oglasih pa je čas za športnega gosta. Matic Fink, nogometaš Olimpije, bo tukaj, tako da spremljajte nas in se gledamo. Premalo knjig se kupuje. To je kriminal. Šmirance, šarance, vezalkari v akcijo! Hej, Cafi, pozabljivec na delu! 28 stopin, kva pa tega zebe? A boš ti skuhu ali speku ali kva? 20 stopin je čist dost, a ne holdi. Cool, gremo naprej. Hubert, lej priložnost zate. Če se vse ljudje ne vržejo proč. Ampak.
Narejeno, stari, narejeno. Unikatna znamka slušalk, ki je ne najdeš zlahka. Kdor zna, pač zna. Vojka, kaj pa tega pere? To je KIS2U, super učinkovito naravno čistilo, brez negativnih posledic za okolje. Dobro spucaš, malo ponucaš. Urbi, lega, lega modela. Super, da se z busom fura. Sam ne folk ukvarjati žura. Zivi čakajo, vsako dejanje šteje. Pridruži se nam tudi ti, vezalka si. Za seboj puščaj odgovorne stopinje. Šnirance, šnarance, vezalkari v akcijo! Premalo knjig se kupuje. To je kriminal. Dobrodošli nazaj, takole pogovarjali smo se o varnih točkah Unicefa, zdaj je pa že čas za našega športnega gosta. Premor zaradi nastopa slovenske nogometne reprezentance v Ligi narodov so zagotovo najbolj razveseli nogometaši Olimpije, no, če je temu tako, da bo povedal Matic Fink, ki je naš današnji gost, ki so bili pred začetkom jubilejnega 30. državnega nogometnega prvenstva v karanteni. S koronavirusom so bili okuženi trije njeni nogometaši, tako da so domačo tekmo z Gorice preložili v drugem krogu, pa so v Kopru z domačini igrali neodločeno. V nedeljo bodo zeleno-beli v Stožicah gostili Muro. V dvoboju so Sobočani letošnji sezoni in vrnitvi v Olimpijo, pa se bomo pogovarjali, kot sem že omenil, z Maticem Finkom. Pozdravljen. Pozdravljen nazaj. Najlepša hvala za povabilo. Ja. Najlepša hvala, da si se odzval, ne, kaj ne, brez gostov pa ne moremo. Ne. Takole, Matic, glede na to, da si moral pred začetkom prvenstva za 14 dni v karanteno, je bil ta premor kot naročen za vašo ekipo ali si za dolgo časa? Ja, res je. Ta premor smo izkoristili za številne treninge, ki pa so vsejen potekali po skupinah, ker nas naslednji teden pred to kvalifikacijsko tekmo za Ligo Evropa ponovno čaka testiranje za koronavirus. Tako. Koliko pa vas je potem v teh ekipcah, ki trenirate, ki vas razdeli? Po 4-5 oseb. Po 4-5 oseb, pa je tako bolj mali nogomet. Ja, pač spoštujemo ta pravila in moramo se jih držati in vsi smo zelo odgovorni. Torej, ste bili v dobri pripravljenosti pred karanteno in ste skozi karanteno še nekako dvigljeni pripravljenost ali se ti zdi, da ste se mogoče pa kakšni soigralci malo umirili? Ja, jaz sem se priključil ekipi kar malo pozno, ampak kakor se nam je uspel pripraviti, se nam je še vedno tekma je najboljši trening in jaz mislim, da v nedeljo lahko bomo vstopali lepo pripravljeni
z dobro organizirano igro in se že veselim te tekme. Imenitno. Na klubski spletni strani smo zasledili, da ste bili v tem premoru s soigralcem Nikom Kapunom ob začetku šole aktivni še na nekem drugem področju, a ne, da ste ozaveščali šolarje o varnem prečkanju ceste. Kakšna je bila pa ta izkušnja? Ja, z Nikom sva prvošolčke pospremila do šole. V bistvu sem jim s pomočjo policistke pomagala prečkati cestišče. Mislim, da je bila ta zelo lepa izkušnja in na koncu sva še ta malčke nagradila z raznimi zapestnicami. To je pa za mlade navdušence, a ne, športne, vedno lepo. Sta imela tudi vidva kakšno rumeno rutinco ali pa kaj tako? Ne, tega nisem imela. Ne, kakšno je pa so? Jaz že nekaj časa nisem videl. Ne. Jaz sem imel rutico, ampak zdaj sem pa videl, da so take bolj moderne. Ja, liho, da so reči, take moderne, prav paše. Greš lahko še ven pol s tem. Greš lahko še ven pol s tem, a ne, da jih bomo še dalj časa nosili. Medtem, ko ste v domačem prvenstvu tekmovali z Gorico, ste morali preložiti tega v kvalifikacijah evropskega za Evropsko ligo, ne, seveda niste mogli izpeljati. V prvem krogu kvalifikacij ste tudi po vaši zaslugi, po tvoji zaslugi, prosti, veš, tle imam napisano vprašanje za vikanje, ampak meni se zdi, da se vidva lahko tikava. So po tvoji zaslugi, ko si v drugi minuti pred koncem rednega dela srečanja izenačil izid, v podaljšku ste pa strli odpor borbenih Islandcev. Kako je bilo to? Ja, najprej vas bi rad popravil, zasluga gre celotni ekipi. Ampak ja, lastnost Islandcev je bila, da so izjemno agresivni. Poleg tega so se še dobro organizirali v obrambi in kar nam je pač povzročalo kar nemalo težav. Ampak na koncu zaslužena zmaga. Jaz sem še toliko bolj vesel, ker sem jaz dosegel zadetek in podajo, tako da sem nekako povrnil to zaupanje, to zahvalo navijačem. Tako. Jaz se, veš, Islandci morajo biti zelo borbeni, a ne? Oni so majhna država, vsi se poznajo in pol, če razočaraš občinstvo, si razočaral v bistvu pol družine in še pol sosedov zraven, a ne? In te vsi kažejo na te s prstom, ne? Tukaj pri nas se lažje odmaknemo. Ja, še vedno so profesionalna ekipa, tako da smo jih, si zaslužijo vse spoštovanje in ja, leto so kar dobro tekmo odigrali, ampak vsem mislim, da smo mi boljša ekipa. Definitivno. Ne. Moramo navijati za naše, tako za Slovenijo kot za Olimpijo, če smo Ljubljančani. Ne. Sploh tamle v Šiške 1107 so si kar svoje majice naredili. So si kar svoje majice naredili, stalno spremljajo in tudi te lepo pozdravljajo, ko sem omenil, da boš naš gost. Hvala lepa. Takole, verjetno pa o Zrinskem še ne razmišljate, že čez nekaj dni, ne, vas pa čaka Liga Evropska liga. V Stožicah se boste pomerili z mostarskim Zrinskim ekipa, kako se Zrinski. Zrinski se reče, yeah. Zrinski. Ekipa Zrinski, šestkratni državni bosanski prvak Bosne in Hercegovine, ki je bil lani, tako kot Olimpija, tretji v državnem prvenstvu. Za kako močno ekipo tukaj gre? So jim boste kos, vam oni niso kos. Kdo bo komu tukaj kos? Ja, za te ekipe je značilno, ki prihajajo iz držav bivše juge, je značilno pač, da so zelo agresivne, borbene in pričakujem zelo težko tekmo. Vedno smo se dobro spopadali med sabo, pretepli, po domač povedani in mislim, da tisti, ki bo boljši izkoristil svoje priložnosti, bo na koncu zmagovalec. Tako, ne, sej trud, ne, bo poplačan. Ne, in izplača na koncu. Verjetno pa o tej tekmi zdaj le še ne razmišljate toliko, kaj ti v nedeljo prihaja vedno neugodna Mura. No, saj tako mi piše tukaj, da je nevoja, ki je letošnjo sezono začela odlično, z zmago v Celju proti aktualnim državnim prvakom in visoko zmago proti Taboru iz Sežane. Sopočani v dveh tekmah še niso prejeli zadetka. Tako da jaz se obetam, da pa tukaj se pa bo zdaj zatresla mreža tudi Mure. Kaj pa ti misliš? Ja, pač prvo tekmo smo imeli res problem z realizacijo teh napadov proti Kopru. Mislim, da smo zdaj se uspešno popravili te zadeve. Veliko časa smo temu posvetili in pričakujem veliko golov v nasprotnikovi mreži. Kdo se pa tebi zdi, ne, katere ekipe
bi se pa še lahko morda pri nas potegovale za naslov državnega prvaka, poleg Mure in Olimpije. Se ti zdi, da ima še kdo, še katera ekipa možnost za prodor do vrha? Jo, v bistvu za prvaka sta se vedno bila, glavna konkurenta za prvaka sta bila Olimpija in pa moštvo iz Maribora. Ne vem, zdaj, ta liga se je toliko spremenila, ker sem jaz nazadnje tukaj igral, tako da ne vem, kaj pričakovati. V glavno gremo tekmo po tekmo, na koncu bomo pa videli, kdo bo največ pik zbral, tis bo prvak. Tis bo prvak, ne? Ker Mariborčani, ne, bodo v nadaljevanju sezone igrali z novim trenerjem, ne? Sloviti Mauro Kamorasijem, ki je zapustil še Sežančani. Kamuranesijem, pardon, jaz sem zelo slab za ta tuja imena, se mi jezik kar zafeclja, ne. Kamuranesijem. Ga moram enkrat povabiti, da bom dolgo časa vadil tole pravilno izgovorjavo, ne. Fink je toliko bolj prijeten pri imek, se meni zdi, a ne. Ko to se lahko deraš, ko dojaš Fink, ne, kako se, Kamurane, ne, ti že zmanjka, ne. Si se spodaj verjetno, ne, so se drli. Ali bi to lahko bila dodatna nevarnost za vaš klub, ko imajo zdaj Mariborčani novega trenerja z novimi tehnikami, primorske tehnike, zdaj na Štajerski ali kako? Ja, mislim, da prihod teh svetovno znanih imen v slovenski nogomet ogromno pomen za razvoj slovenske lige in jaz upam, da bo še kakšen zvezdnik nastopil v naši ligi. Seveda je trener neka dodana vrednost. Mislim, da zdaj ta ekipa iz Sežane, bivša ekipa Kamuranesija, je ogromno zgubila. On jih je uspel zelo organizirati in isto pričakujem tudi, da bo naredil v tem trenutnem klubu. Da bo v Maribor, da bo zorganiziral Mariborčane še bolj, kot so zorganizirani. V Olimpijo si se vrnil po 4 letih, zapustil si jo potem, ko si z njo osvojil naslov državnega prvaka. Vmes si 3 leta igral v Turčiji in na Poljskem, lani pa si nosil tudi dres Domžal. Kakšni so kaj spomini na Turčijo in Poljsko? A si pojedel velik baklav? Ja, baklave so v bistvu bile za vsako večerjo, ampak prvošel sem si kakšno eno največ. Zaradi njene energijske vrednosti. Visoke, kalorične energijske vrednosti. Ja. Ampak da posod je bilo lepo. V Turčiji sem živel v morju, Črnem morju. Na Poljskem pa v njihovem najlepšem mestu, Krakovu. Tako da... Tak, če se vrneva malo v Turčijo, ne? Ko si rekel Črno morje, ne, to je takoj vzbudilo moje zanimanje. Ne. Pa če jaz se verjamem, da veliko naših gledalcev, ne, tudi jaz se še nikoli nisem kopal v Črnem morju, ne, ti si se verjetno tudi zaplaval kaj po Črnem morju. Ja. In bi rekel, da se kaj razlikuje od našega Jadrana, je voda kaj bolj, ne bom rekel, ne, težja, je kaj bolj gosta, je več soli, manj soli, se lažje plava. Ja, ne vem, pač morje kam morje. To bilo je izredno čisto. Drugače pa lahko povem eno posebnost, da tam so plaže ločene za muslimanski del, pa ne muslimanski del in pač je bilo zanimivo za pogledati. Ampak lahko pa pogledaš na muslimanski del plaže? Ja, v bistvu je kar neka zapora, kako bi tjela, prepreka. Aha, je dolga. Ja, tako da... Da se ne vidi. Da ne uhajajo pogledi, ja, sem pa tja, tako. In potem ste bili kolegi iz kluba na... kako bi jaz zdaj rekel temu, evropskem delu, nemuslimanskem delu plaže. So igralci domačini, pa na muslimanske kako, ali ste se kdaj skupaj podružili? Ja, v bistvu ni bilo problema. Važno je samo, da spoštuješ tujo vero in tuje običaje, tako da nismo imeli problemov pri teh stvarih. Tako. Praviš, da je bilo na Poljskem tudi lepo, si mi pa že prej omenil, da pa lepšega mesta kot Ljubljana pa ni. Ja, pač treba je podariti, da to zelenje v Ljubljani res prinaša svojo vrednost, svoje pluse. Krakov je čudovito mesto, ampak je ogromno teh stanovanjskih kompleksov, ogromnih stanovanjskih kompleksov in kar sem pogrešal več te narave, več zelenja. Zelene površine, ki nam polepšajo vsak dan. Zelena barva pomirja, pa tudi zrak je bolj čist, da bomo pa tudi mi malce lažje zadihali, se pa na hitro selimo v oglase, potem pa nadaljujeva pogovor z Maticom Finkom, nogometašom nogometnega kluba Olimpija. Se gledamo.
Premalo knjig se kupuje. To je kriminal. Dobrodošli nazaj. Ja, jaz sem se tukaj predstavila na visoko pozicijo, kajti na osrednji poziciji še vedno kraljujeta Matic in Luka, ki bo takmalo nadaljevala pogovor. Še pred tem pa bomo zopet odšli do Gale, ki ima za nas pripravljeno še kakšno aktualno novičko. Tako da, Gala, ponovno pozdravljena. Pozdravljena, Maša. Hvala za besedo. Prosim. Jaz imam zdaj le eno malce, tako težjo novičko mogoče, pa vendar se mi zdi smiselno omeniti tudi to, da je bil na včerajšnji dan obeležen svetovni dan preprečevanja samomorov. To je priložnost za informiranje širše javnosti o tem, da je samomor oblika prezgodnje umrljivosti, ki se jo da preprečiti. Svetovni dan preprečevanja samomora je vsako leto priložnost za ozaveščanje o problemu, zmanjševanje z njim povezane stigme, predvsem pa za informiranje širše javnosti o tem, da je samomor oblika prezgodnje umrljivosti, ki se jo da preprečiti, kot sem že omenila. Svetovni dan samomorov sta Mednarodna zveza za preprečevanje samomora in Svetovna zdravstvena organizacija razglasila leta 2003, geslo letošnje obeležitve pa je Skupaj. Preprečevanje samomorov je naloga celotne družbe, ki se je moramo zavedati vse dni v letu. V mestni občini Ljubljana se zavedajo pomena preventivnega delovanja ter pomembnosti obstoja in razvoja programov, ki osebam v stiski nudijo pomoč v njihovem lokalnem okolju. Na mestni občini Ljubljana že vrsto let sofinancirajo izvajanje programov nevladnih organizacij, s pomočjo katerih je mogoče zgodnje odkrivanje težav in stisk ter z ustreznimi pravočasnimi ukrepi preprečevanje njihovega poglabljanja. Potrebno je poudariti, da so v Ljubljani in tudi druge po državi poleg javnega zdravstvenega sistema predvsem nevladne organizacije tiste, ki predstavljajo najmočnejši steber pri nudenju pomoči osebam, ki jo potrebujejo. Ena izmed organizacij, na katero se lahko obrnemo, je Slovensko združenje za preprečevanje samomora, Center za psihološko svetovanje Posvet, ki izvaja program svetovanja posameznikom, parom in družinam v stiski.
Celoten seznam organizacij lahko najdete na spletni strani ljubljana.si v rubriki Aktualno pod novico o dnevu za ozaveščanje o preprečevanju samomorov. Tako da jaz bom zdaj le s tem zaključila o novicah in se vračamo k prijetnejšim temam. Hvala, Gala. Ja, tudi takšne zadeve je potrebno povedati, kajti če smo v stiski, moramo vedeti, da nikoli nismo sami in se vedno lahko obrnemo na pomoč, da res ne bo samomor tisti izhod, ki ga iščemo. A ne? Tako je. Hvala, Gala, in se gledamo še kasneje. No, to, da nismo sami, je res in tudi jaz nisem sama tukaj v studiju, imam prav prijetno družbo, tako da bom kar podala žogo naprej Kluki, ki se še vedno pogovarja z Maticem Finkom, nogometašem Olimpije. Luka. Hvala lepa, Maša. Res je, z mano je še vedno Matic Fink, nogometaš Olimpije in sva se že kar nekaj pogovarjala o temu, kaj čaka Olimpijo, ki je vse je že igral, kako je bilo v tujini in seveda, ne, da ni mu ljubšega mesta, kot je to Ljubljana. Matic, v tujino si učel, če se smemo tako izraziti, ne, v relativno zrelih igralskih letih. Ne, imel si že nekaj izkušenj nabranih. Opažamo pa, da zadnje čase veliko mladih slovenskih nogometašov, ki še niso recimo prestopili praga članske ekipe, odhaja v tujino. A je to zdaj v redu, ali bi mogli mogoče več izkušenj nabrati doma? A so prezgodaj učili? Kaj ti misliš o temu, Matic? Seveda, vsak mlad nogometaš si želi čim prej izkusiti igranje nogometa v tujini. Jaz sem v tujino učil pri 26 letih. Mislim, da slovenska liga kljub temu ponuja ogromno. Zdaj pa, kaj je prava izbira, jaz ne vem. Jaz vsak lovi svoje sanje in ne vem, če sem jaz to pravno slovo za to vprašanje. Ja, sej, to je v bistvu ne, tako dost relativno vprašanje. Ne, morda je za nekatere boljše, ne, za nekatere slabše. Izkušnje se pa nabirajo povsod. Ne. Z več tekem, kot odigrate, ne, več izkušenj se nabere. Ja, res je. Pač, meni je v slovenska liga ogromno pomagala. Jaz sem igral tudi v drugi slovenski ligi na začetku svoje nogometne poti in sem prav zadovoljen, da sem pač po usvojenem naslovu državnega prvaka, ko smo bili na vrhu, zapustil klub, se poslovil in šel nabirati izkušnje v tujino. Kot na primer v Krakov, tukaj le lahko zdaj le vidimo, ne, fotografijo, lepi dresi, ja. Ne, beli in rdeči, zdaj pa zopet beli in zeleni. Ne, kaj ti ni boljše kot zelenja, ne, bolj pomirja, ne, morda so tam, si bil kaj bolj bojevit, ker si imel več rdeče barve skozi očih, je kakšnega bika to v tebi vzbudilo? Ja, na splošno Poljska liga velja za zelo agresivno ligo, tako da tam smo se kar dobro pretepali. Ja. Imajo kakšne dobro, pretepali pa, tudi, no, je bila slikovita agresivna igra, ne, kako bomo rekel, full contact nogomet. V bistvu velja bolj preskok igravala, ne, skratka z nabijanjem dolge žoge in pač proba tam spet zadržati žogo, izsiliti kakšen prekršek, tako pa prideti lažje do nasprotnega gola. Važno, da se mreža na koncu zatrese. Kakšne so pa kaj razlike morda pri navijačih? Se kaj opazil ta navijaški duh, kako se to stopnjuje, kako bi to primerjal Slovenijo? Tam je ogromna baza navijačev, imajo tudi velike probleme s huliganizmom. Sploh jaz sem igral za ekipo, ki je največji rival v mestu. Iz Krakova prihajata dve ekipe. Ena je Visla Krakov, ena je pa Krakovja. In ta sovražnost, v bistvu medsebojna nastrojenost, je neverjetna. In to sem tudi doživel na derbiju, ki je bil prekinjen za pol ure. Ampak izkusa to je bilo res neverjetno doživeti. In tisti moji prijatelji, ki so me obiskali na tej tekmi, so imeli res eno čudovito izkušnjo. Tako tudi dobro zgodbo, ne, zapovedati. Bi lahko pol rekla, da je kar Krakov razdeljen na dvoje. Ali kako to deli tudi ta navijaškost mesto na dvoje? Ali se ta, kako bi rekel, ta agresija navijačev izraža le ob tekmah? Ali je bilo to zaznati morda tudi? V bistvu, kar sem opazil v mestu, da se ne uporablja svojih teh simbolov, klubskih simbolov. Moraš zelo paziti, da ne oblečeš kakšnega dresa ali pa, ne vem, da bi pa prav kakšen predel veljal, kamor nasmeš jeti, pa to. Se pa vseeno boljše izogibati.
sploh če nosiš kakšen klubski simbol. Tudi tega ne priporočam. Ne. No, tako ne. Dobro vedeti, če mu šel kdaj v Krakov. Za na konec pa spregovoriva še malo o Olimpiji. Omenili smo, da si zapustil, da si Olimpijo zapustil, ko si dosegel naslov državnega prvaka. Zanjo si v 5 letih odigral 120 tekem, to je pa kar lepa števila tekem, kar nekaj minut preživetih na igrišču. Bil si tudi ljubljenec naših Green Dragonsov, kot sem že povedal, te lepo pozdravljajo. In kakšne so tvoje želje zdaj ob vrnitvi nazaj v Olimpijo? Ja, imam poseben odnos do svojih navijačev, do Green Dragonsov. Pač vedno so mi namenili ogromno podpore. Zato jim poskušam vračati nazaj na igrišču. Pripadnost do kluba je itak nesporna, tako da jaz komi čakam na 12 sezone in da čakam pa tudi, da se končno navijači vrnejo na igrišče. To ne, se to je bilo moje naslednje vprašanje, ne, kako je zdaj igrati v bistvu pred praznimi tribunami, ne, ker jaz si predstavljam tudi kot jaz kot igralec, pa tudi, ko sem se ukvarjal kaj športom, je čisto nekaj drugega, ko nekdo navija zate, ti ploska, te spremlja, ne, energija se prenaša, ne, da ti nek zanos in kako je zdaj, se morate bolj sami motivirati, bolj skoncentrirati zdaj, ko ni nobenega, ki vas bi, ne, ne fink, ne, zdaj tega verjetno ni več na tribunah. Ja, ampak so pač najdel druge načine, kako prideti. Ne na štadion, ampak jih vsem slišimo, kako navijajo ob štadionu, tako da čutimo njihovo energijo. Seveda je pa vsem boljš, ki jih imamo bliže ob sebi in tudi verjamem, da bi kakšno tekmo lažje zaključali, če bi bili oni udeleženi na tekmi. Jaz sem že večkrat omenil, ko smo se pogovarjali športniki, ne, imamo veliko športnih gostov tukaj pri nas v studio, da morda bi se morali pa zveze, ne, različne športne zveze in rokometaši, in nogometaši, vsi, ki so deležni polnih tribun drugače, ne, nekaj zmeniti, da, a lahko pa dobimo kje, ne, neki velikih televizorjev ali pa kakšno platno in se naštima kamera zunaj, ne, pred dvorano in bi potem lahko vi vseeno videli navijače pa par zvočnikov, ne bi bilo čisto isto, ne, pa to, ampak bolje kot nič ne bi pa verjetno bilo. Ja, ne, zdravje je še vedno na prvem mestu, vedno je na prvem mestu in dokler se ta zadeva, ta situacija ne umiri, mislim, da te institucije postopajo primerno in nadaljujemo tako, kot so oni. Tako da navijači se bodo vrnili, ko bo varno za njih in varno za vas in varno za nas vse skupaj. Matic, najlepša hvala, da si vzel čas in bil naš gost. Mi ti seveda želimo še veliko uspehov, tako pri Olimpiji, kar tudi drugje, če te bo pot ponesla še kam drugam, morda pa še v kakšno tretjo državo in da bi tudi še naprej pomagal našim najmlajšim varno prečkati cesto. Najlepša hvala. Tako. Naš gost je bil Matic Fink, nogometaš nogometnega kluba Olimpija. Mi se na hitro selimo v oglase, potem pa seveda nadaljujemo s programom. Se gledamo. Thank you.
Premalo knjig se kupuje. To je kriminal. Množimo se! Množimo se! Pridružila se nam je še naša Tina. Ja. Ki je danes praznovala dan sosedov oziroma napovedala dan sosedov. Ja. Kako je bilo v Posavju? Ej, super je bilo. Res, prav, v bistvu me zelo veseli, da nekako združujejo vse ljudi skupaj. Mislim, da nam to res manjka. Res. Tako, več da, teh skupnost, ne ta skupnost. Ja. Ja, zato, ker imamo zdaj te spletne skupnosti, ne, in ja, to se pozna. Ne, to se pozna. Ne, sosedje ne klepetajo več toliko ja, na ulici, kot so včasih klepetali. Ne. Ker zakaj bi klepetal sosedom, ki ga komaj poznaš in ga ne boš bolje spoznal, ker ne klepetaš zdaj, ker klepetaš s svojim dobrim prijateljem, ki je pa 1000 kilometrov stran mogoče, ampak... Ja. Klepetaš z njim, ja, ne preko interneta. Se mi zdi, da na vseh je drugač, zaradi tega, ker so imeli že od nekdaj tudi, mislim, večino je bilo kmeto in so si pol med sabo, ej, sosa, dej imaš ti mlek, dej smam jajca, dej si bo zamenjala in že takoj neka ta bližina. A ne? Počasi tudi v bloku, se spomnim, smo hodili, če je kaj zmanjkalo, je mama rekla, skoči k sosedu po jajca ali tako, pa po sladko. Pa po sladko, no, če se vrnemo k bloku, ne, jaz sem prej rekel, da mi je prijatelj včeraj povedal zanimivo anekdoto, zgodbo, ne, kjer so se vsi moški v bloku, ne, so se zmenili, ne, da bodo imeli pa v kleti en skupni prostor in so si tam naštimali pipco. Ne, pipco so si naštimali in vsak da je zraven upušeljc, tako rekoč, ne, noro, v klobuk, tako da je ta pipca zmeraj polna in se gospodje, mladi in starija, ne, dobivajo spodaj v kleti. Se družijo ne, in se družijo. Ne, odlično, in se zdravo. Se ne, dobro poznali. Kombinacija, no. Ja, neko ravnotežje mora biti. Zdravo je za dušo, pa malo manj za telo. Se v bloku je veliko ljudi, ne, pa sod spet ni toliko velik, ne, in to... Tako da vsa, bo degustacija. Tako je, tako, ne, vsak spije tako, enega, dva morda, potem je pa treba že na novo sodček ja, napolniti. Zanimivo. Ja. Zanimivo. Se bomo o sosedih morda pogovarjali še potem na pozdrav vseh voditeljev. Mogoče zdaj gremo spet malce nazaj v preteklost. Ja, pejmo. Doktor Petelin pripravlja rubriko, bomo bolj na hitro tole, ker je žalostna, mislim, žalostna novica. Na današnji dan je preminil slovenski politik in etnolog Niko Županič, leta 1961 v Ljubljani, velja pa za očeta slovenske etnografije, ustanovitelja etnografskega muzeja v Ljubljani in študija etnologije na Univerzi v Ljubljani. Se pravi, on je sploh mislim, zaslužen za to, da imamo študij etnologije. Jaz sem hotela študirati. A res? Etnologija, ne? Pa sem se potem premislila, zadnji trenutek. Sem bila že upisana v resnici. Res? Zanimiva tema, etnologija. Ja. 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 Je bil pa tudi prijatelj Otuna Župančiča, ne? In tudi z Dragotinom Ketejem je prijateljeval na novomeški gimnaziji, seveda. Študiral je na Dunaju, kar mu je omogočil premožen oče, najprej pravo, na to pa zgodovino, prazgodovinsko arheologijo, geografijo, etnologijo in antropologijo. Tudi doktoriral je leta 1903, potem se je pa izpopolnjeval na antropoloških inštitutih v Münchnu, Cirihu in Baslu. Leta 1908 je postal kustos v Beograjskem zgodovinsko-umetnostnem muzeju, potem pa se je začelo tudi njegovo politično udejstvovanje. Ne? Veliko ljudi na koncu pristane ja, v politiki. Skratka, ogromno se je udejstvoval. Odpotoval je tudi v ZDA, kjer je slovenske rojake navduševal za združitev avstro-ogrskih Slovanov v enotno državo. Posredoval je tudi pri ameriškem predsedniku Wilsonu in dosegel, da je Bled ostal v kraljevini Srbo-Hrvatov in Slovencev. Nisem vedela, da je on to dosegel. Nisem sploh vedela, da je bila možnost, da Bled ne bi bil v tej kraljevini, v naši kraljevini. Takrat. Ja, veliko možnosti je bilo, da kaj ne bi bilo v naši kraljevini, no, da prej umenim še v naši državi. Naši državi. Kot prej, ja, ne, ker smo najprej bili država.
Slovencev, Hrvatov in Srbov. Potem pa se, ja, zelo kratko je bila. Je zelo kratko, ker nas, no, po domače povedan, da noben nas ni šmirglo. Ja. Noben nas ni šmirglo. In smo si rekli, mi pa rabimo nekoga malo bolj uveljavnega na mednarodni, ne, na področju političnem, geografsko zastavljenem. Ne. Pa smo se pridružili kraljevini Srbiji in tako nastane na začetku kraljevina SHS, ne, na to pa še kraljevina Jugoslavija. Res je. Lepo. Dobro. Ja. O, Luka je blažen ob Tini. Jaz pa mislim, da smo že o gospodu doktorju Niki Županičem že veliko povedali. Samo to naj še dodam, da je 1921 bil ustanovljen etnografski inštitut, ki ga danes poznamo kot Slovenski etnografski muzej, ki smo ga tudi že gostili v naši oddaji. Županičevi pa seveda njegov prvi upravnik. Tako. Odlično. Ja. Potem pa je ustanovil še etnološko etnografsko katedro in... To je to. In še marsikaj, ampak... Oče etnologije. Oče etnologije, ne? Na slovenskem. Ja, dobro, na slovenskem, ne? Mm. Druga je remu, oče in mama. Oče in mama. Ja. Oče in mama. Oboje starš. Ja. Starš slovenski. Sam je mogel vse. A vam je kdo pri tem pomagal? Nobeden, ne, pol si oče in mama. Oče in mama. Oče samohranilc slovenske etnografije. A gremo mi trije še malce pogledati, kaj počne Gala. Dajmo vprašati. Da vidimo, če je presenečeno. Nekaj slišim. Gala žonglira. Prej žonglira. Ja, jaz sem zelo resno vzela našo žongliramo z Galo izziv. In sem se že naučila še en nov trik, za katerega sprašujem, kako se mu reče. Aha, ti sprašuješ nas, kako se mu reče. Ja, ali pa gledalce. Ne, dejmo iznajti ime za ta trik. To je... Dve muhi na eno roko. Ja. Ja. Dve muhi na eno roko, čakaj, dve muhi na eno roko bi bil morda tale. Ena v roki, dve v luftu. Oh, wow. Ja? Gala, vlada. Dve muhi na eno roko. To se moraš naučiti. Dve žogi na eno roko. Ok, ampak zdaj pa še zažgi te žogce. Kaj še? Da jih zažgi, jih, da bodo goreli. Zažgi. In pol jih si jih. Goreči mi. Sedaj gorijo. Opa, ja, lej, se jih, viš, ko hitreje, ker gorijo, more hitreje, ne? Ja. Ker je vroče v roke. Ne. Vroči krompirčki, vroče žogice, vroči goreče žogice. Vroče žogice. Ja. Dobro pa, da niso jajca, ne? Ker če ti padejo na tla, se razbije. Ja, to bi potem bila pa kar svinjarija v tem studiju, če bi jaz jajci žonglirala. Ne bodi taka kokoš, no? To pride kasneje, ko boš res suverena žonglerka, bom jaz enkrat tam stavil in ti bom metal nove stvari, takole jajce, jabolko, motorna žaga, kolo, aha, no, ti kar greš v dojenček. Čeprav moraš biti potem tudi ti izverziran, ne, da je pravilno vržeš, ne moreš ti kar metati. Pravilno tako, ne. Ne. Ja. Luka verjame v njeni sposobnosti, ja, da bo kar tako na, tu. Ej, ti si kriva, kaj pa je, sem ti vrgo mim glave. Predstavljaj si, ja, veš, da hodiš po mestu, po tanki strugi in pod tabo je lava. In če kar koli pade v to lavo, bo pljusknila lava po tebi, torej karkoli prileti z neba, moraš ujeti in v bistvu, ker ne moreš toliko stvari nositi, jih moraš žonglirati, kakšen nor scenarij je. Pod kakšen stres bi ti spravil našo? A ne? Ja. Ampak jaz sem mojstrica. Pod kakšnim stresom bi bili vsi, ona bi se lahko saj premikala. Bi bil tako, Tina, sem šel jaz hrano iskati, pa bi bilo tako, Tina, Luka, ne, kaj če kaj pade, te bo lava špricela. Ne gre Gala, ona lahko to ujame, pa žonglera. Pa bi lahko sam žongleri hodili okrog po svetu. Vemo, kdo bi bil zdaj najbolj koristen član, če bi prišlo do apokalipse v naši ekipi. Kdo bi bil tisti, ki bi bil zadolžen za preživetje cele ekipe, to bi bila Gala. Bi ker bi nas ona metala. Ja, Luka bi jo pa spodbujal in bi še zraven metal stvari. Ja, takole, Tina, Maša, Luka, Tina, Maša, Luka. Evo, žonglira z nami. Oj, bo že padel. Luka je padel. Ker sem verjetno zato, ker sem najtežji. Ne, zato, ker si najbolj švicaš in si najbolj spolzek. Zdrsnil si. Če pa v našem studiju rata tako vroče, no, in tukaj sonce sije v hrbet. Zdaj pa še Tina sedi zraven tebe. Ja, zdaj pa še Tina sedi zraven mene. Ko ne bi bilo mene, vroče. Sploh... Gala, je pri tebi tudi vroče? Ja, pri meni se je tudi kar že segrelo tukaj pod temi lučmi. Ampak bom potem...
stopila na zrak in mislim, da bo boljše. Ko se bomo vsi do dobra nadihali svežega zraka, kajti zunaj je čudovit, čudovit dan. Ne? Res je lep dan. Ja, za izkoristiti. In daj se sosedje srečujejo tamle? V soboto. V soboto? Jutri. Ne, jutri bo pa še lepše vreme, smo slišali. Kakšne imaš pa ti odnose s sosedi, Gala? Ja. Jaz pa pravzaprav imam čudovite sosede. Sosede! V bistvu sem zelo vesela, ker se je pravzaprav v našem bloku ustvarila kar ena taka majhna skupnost. Začelo se je tako, da sem spoznala dve sosedi, ki stanujeta eno nadstropje pod mano, potem smo spoznali še ene sosede še iz enega nižjega nadstropja in od tam naprej se je potem razvilo res lepo druženje. In enkrat smo celo organizirali piknik na terasi. Smo prinesli žar in smo imeli pad taj piknik na vrhu stanovanskega bloka, misliš na pohodni strehi terasi ali tako na eni terasi od nekoga? Imate na vrhu, na vrhu stanovanskega bloka, ja. A, tako. Kajti naš blok ima, stanovanja nimajo svojih lastnih teras, imamo samo tistele francoske balkončke, tako da stopiš gor, morda skadiš cigareto, to pa je praktično vse, kar lahko. Postoriš na, postoriš na tem našem balkonu, ja. Predvsem lahko pa po francosko dol pozdravljaš. Oho, soseda, dober dan. Dober dan, soseda. Kako ste kaj? Bonjour. Kako hrustljava zgleda vaša bageta dan. Au revoir. Ah, ja, tako. Ja, mi bomo morali počasi Gali reči au revoir. Au revoir. Ampak le za kratek čas. Kajti po oglasih se bomo znova oglasili pri Gali na njenih aktualnih informacijah. Po obetu in o vremenu. Tako je. In se vidimo, se gledamo. Se gledamo po oglasih. No, se gledamo po oglasih. Hvala za prevod. Ne, ve francozinje. Takole, po oglasih bodo francozinje odšle in spet bomo skupaj z vami. Luka, Maša, v studiju se jim pridružila še Tina. Seveda bomo pa poslušali Galo z prometom in vremenom. Tako, se gledamo. Se gledamo. Au revoir.
dobrodošli nazaj. Jaz sem tukaj v čudovitem sendviču Tine in Maše. Zdravo, dekleta. Ampak v troje je lepo, v štirje pa še lepše. V štirje pa še lepše. Kar tri ženske. Ena sicer nadaljavo. Ena sicer nadaljavo. Virtualna. Saj, če ne bi bilo pa že prevroče. Ja, se to, mislim, v našem studiu, se tudi jaz, tle moški. Potem pa Gala, le hitro nas razsvetli s prometom in vremenom, da ne bo Luka pregorel. Ja. Lepo pozdravljeni iz daljav, Luka, malo popihamo, da ne boš prehodo trpel. Zdaj pa kar na ceste, ne? Na ceste. Na ceste. Zaradi sanacije lokalne ceste v občini Kamnik bo na cesti Motnik, zgornji Motnik Bela, veljala popolna zapora ceste in sicer do predvidoma 30. septembra. Prav tako v občini Kamnik bo zaradi rekonstrukcije odseka lokalne ceste Pšajnovica-Šmartno veljala začasna sprememba prometnega režima na območju prometne povezave Pšajnovica-Zlatopolje-Lukovica. Popolna zapora ceste se bo izvajala v času do 7.11.2020. Mestna občina Ljubljana sporoča, da so začeli s prenovo odseka Kajuhove ulice med Leteliško cesto in Kavčičevo ulico. Na tem odseku bodo uredili 4-pasovno cesto, tako kot je urejena tudi na delu med Zaloško in Letališko cesto. V sklopu ureditve bomo uredili obojestranski pločnik, kolesarsko stezo in novo javno razsvetljavo. V križišču Kajuhove ulice in Letališke ceste bo po novem urejen pas za zavijanje desno iz Kajuhove ulice na Letališko cesto. Zaradi del bosta predvidoma do 15. novembra 2020 na Kajuhovi ulici zaprta pločnik in kolesarska steza, na križiščih Kavčičeve in Kajuhove ulice ter Letališke ceste in Kajuhove ulice pa bo promet oviran. Zaradi del na Slovenčevi ulici bo na odseku od Tolstojeve ulice do priključka na obvoznico do 27. septembra polovična zapora. In pa še zaradi ureditve in izgradnje hodnika za pešce, več pešcev, ne samo za enega pešca, bo do 30. septembra potekala popolna zapora stare ceste v Logatcu. Obvoz bo označen in urejen. Prav tako v Logatcu pa bo zaradi izgradnje avtobusnih postajališč in rekonstrukcije priključkov na regionalno cesto potekala popolna zapora cest v naselju Grčarevec in sicer do 25. septembra letos. Wow. Koliko bom jaz danes o prometu, bi lahko še kaj več, ampak kot že večkrat omenjeno, na portalu Prominfo najdete za prav vsako pikico. Vse v prometu. Vse v prometu. Vse v prometu. Vse v prometu. Potovalni časi, zaporece, izgradnje na cestah. Ne? Vse. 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 Vse je tam. Čisto vse je tam. Ni pa tam čisto nič v vremenu. Ne, v vremenu ne. Za vreme bom pa kar jaz povedala. No daj. Tako no, je prav gala. Tako da danes in jutri bo občasno sicer še nekaj oblačnosti, ponekod bo pihal vzhodni veter, na Primorskem pa bo jasno šibko burjo. Tudi v sosednjih pokrajinah bo po večini sončno, v hribovitem svetu bo nekaj oblačnosti in v Alpah bo popoldne lahko nastala kakšna kratkotrajna ploha. Najnižje jutranje temperature so bile od 10 do 16, v krajih z burjo na Primorskem okoli 18, najvišje dnevne pa bodo od 22 do 27, na Primorskem do 30 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo sončno in zelo toplo. Na Primorskem pa bo pihala šibka burja. Odlično! Hvala, Gala, za tele informacije in veseli smo vremena, ki nas čaka. Tako. Ja. Ja. Tina je že pripravljena. Jaz sem ready. Tina je pripravljena za vso sonce, ki se kaže. Tako. Odlično. Se vidimo potem na soncu, ne? Tako, se vidimo na soncu. In se gledamo na sestanku in na soncu in povsod. Hvala za danes, Gala. Hvala tudi vam. Adio. Au revoir. Au revoir. Tako, mi pa še na hitro poglejmo, kaj nas čaka, kaj drug teden v ponedeljek. Ja. To bodo naši gostje, kam se bomo kaj mudili. Dajmo. Gobe. Gobe? Zdravilne. Gobe, zdravilne gobe. Gobe, te za tablo pucat gobe. Zdravilne za zdravilne tablo. Gobe. Ja, lahko za tablo so zdravilne. Ja. To je dobro. Tablo so zdravili. No, ampak ne bomo govorili o teh, govorili bomo o teh, ki jih lahko zaužijemo. Ne? Imamo širtaki, majtaki, pa
pa osko, kaj že, ploskovka. Ploskovka. Aha, to so zdravilne gobe. To so že zdravilne gobe. Wow, Tina že veliko ve, Tina veste že veliko ve. Zdravilni sistem so dobre. A niso vse gobe dobre tako? Jo. Mislim, razen ta strupene, ne? Ja, no, saj, ja. Čeprav strup v majhnih količinah je dosti krat zdravilo, ne? Ja, tako ne. Mogoče nam bo pa doktor, doktor Andrej Gregori znal povedati, če so slučajno katere izmed strupenih gob, ki jih poznamo, v majčkenih dozicah morda zdravilne. Ja, recimo sej, zdaj, nekatere so smrtne, zelena mušnica je smrtno nevarna, ja, kot vemo, je zelo strupena goba. Ne? Rdeča je pa samo strupena. Ne? V bistvu, ja, pač niti fajn, ne? Ko... Ne, lahko, jo, ni, niti, ne. Lahko jo razdeliš. Ne? Lahko jo razdeliš. Ne? Kdo mi je, mislim, da mi je Rok razložil, da če jo na poseben nek način pripraviš, da je celo lahko užitna. Mislim, je užitna, ampak je pa zelo halucinogena. No, okay, to je zelo halucinogena goba. Ne? Iz mušnice ne prihaja ven tudi Božiček, ne, ker je rdeč in bel, ne, iz stare Laponske. V bistvu so jedli mušice, ne, so videli Božiče. Stari, stari Laponci so malo na drugačen način zaužili. Prosim, povej mi to. Zaužili to. Drugače pa mušnico, no, se da za take stvari, vendar ne jo. No, ker je ne, ne poskušajte tega doma, lepo prosim, da ne bo kdo tožil. Ne poskušajte tega doma, ne, mušnice ne je, ima pa zelo velik, zdaj, antropološki, ne, efekt, v bistvu ja. Pomen, ne, no. Skozi zgodovino in razvoj in kultur, etnološki. Ne, in etnološki, antropološki, etnološki, ne, skozi, tako da to ja in bo zanimiv pogovor zanimiv, v ponedeljek, ja. Se že veseli. Ja. Da, povejte mi, koga bomo še gostili. Ja. Ja, potem pa bomo šli v čisto druge vode, gostili bomo Janeza Janšo, ampak tega umetnika, ja, enega izmed treh umetnikov, Janeza Janš. Štirih v bistvu, ne. Štenje so. Ja, veš, prebije Janez Janšo, ja, ne, kot neke vrste ja, umetnik. No, pa, to, ja, ja, kako ja. Suče te politične. Ampak ne bomo politični. To je že prava umetnost. Ja, to je že prava umetnost. Ne bomo zašli v te vode. Govorili bomo z drugim Janezom Janšo, z umetnikom Janezom Janšo, ki nam bo predstavil tudi revijo Maska, ki ima zdaj obletnico. To je gledališka revija, tako da bomo veliko izvedeli tudi o tem. Potem pa še dve gosti, ki boste tudi govorili o reviji Maska, Pija Brezavšček in Alja Lobnik. Tako da se bomo veliko posvetili tej reviji. Potem pa bomo imeli tudi seveda Ceneta Štuparja, oziroma ne bomo imeli Ceneta Štuparja, ampak goste iz Ceneta Štuparja Cilj, ki imamo zdaj redno rubriko, vedno predstavimo kakšno izmed delavnic in kakšnega izmed izvajalcev delavnic. Ja. Ne? Ti si ja, veliko govorila z njimi, ja, ne? Odlično, ne? Prva bila gospa Bojana iz Tai Chi, ja. Potem pa včeraj. Gospa ja. Joži za šivanje. Ja. Prav super, bo mene sta obe navdušili. Ker... Šivati se je treba naučiti. Ja, a pa recimo Tai Chi. Tai Chi je tista mirnost in vse počasi, oni imajo tudi... Hajde, da ljudujemo, veno, ne ta Tai Chi. Ne ta Tai Chi. Ne ta Tai Chi, a ja, da, sorry. Bolj miren, oni imajo vajo, da 10 minut samo stojijo, nepremično. Wow. In to je meni noro. Ker mene... Ko naj to stabilnosti... A si poskusila? Sem poskusila, pa to je najtežje. Lahko sedim, lahko sedim in mediteram, mogoče. Ampak 10 minut pri miru stati, ne mogoče. Kakšno imajo pa pozo za stanje 10 minut? Samo tako stojijo. Ja. Naravno skot prekle ali imajo noge malo mal na A? Skoraj v širini ramen in roke imaš pri miru in stojiš. Pa verjetno moraš imeti malo jedro, ne moraš imeti v jedro. Tako v svoje bitje notre. A, v svoje bitje. Ja, ta, to či, to energijo. Ta center, ja. Ta center. Odlično. Ja. Me prav zanima, kaj bomo izvedeli tokrat tudi v Cenetu Štuparju. Potem pa seveda še obvezni športni gost, ki bo pa tokrat Jože Kovač, direktor hokejskega kluba Slovenske železnice Olimpija. Olimpija! Oh. Se na ne do neba. Ok, isti, ne se veš, moramo vprašati, če imajo še vse svoje zobe. Ja, se imajo ščitnike. Ne, se imajo ščitnike, ja, ampak... Marsi kaž, imajo tu ščitnik, ja, vse zaščitijo. Povsod imajo ščitnike, vendar tam so pa udarci včasih tako močni, da tudi ščitnik ne pomaga. Pa to je en izmed redkih skupinskih športov, kjer dejansko imajo treninge, posvečene tudi temu, kako se pretepati, ker tako pogosto pride do pretepov. Ja, ne? Zanimivo. Tako kot nogometaši, kako padati. Ja, kako simulirati. Ja. Kako dobro zaigrati. Nekaj eni pa res dobro si gledali, ker vidiš potem na posnetku, da se ga še dotakni, ja. Ampak njemu bo noga odpadla. Ja. Tako me
zanimivo, ko sem komentirala highlighte tekme ene nogometne. Ja, to se spomnim, ja. Neverjetno je bilo. Nekaj, če pa kaj znajo, se pa znajo zelo dobro metati. Tako, in zdaj bomo se mi vrgli iz tega vročega studija kmalu. Kaj ti pogledajte, ura bo kmalu 11. Čas je, da se vržemo v vikend. Ja. Vrzimo se v vikend. Ne? Lahko samo še povemo, kaj boste delali čez vikend. A ja, kaj bomo delali čez vikend? Jaz se bom... Načrte. Jutri bom plesala, grem na eno plesno delavnico. No. S tem se moram učiti en tekst za ponedeljek, ki ga potrebujem znati, pa ga še ne znam. Aha. Tako da bo delovno in hkrati zabavno. Ne. Jaz bom pa delal na prenovah. O, lastnih. Če bo le šlo, ja, tako, ne, malo se prenavljajo. Ali bo šel v galerijo, cokratno pomagati. Notranje prenove, ne, malo izolacije. Nisi še pri vrtu in dvorišču. Nisem še pri vrtu, to bom kar počakal. To bom počakal na naslednjo pomlad. Februar, marc. Ja, februar, marec, ko se začne, bom dvignil telefon in rekel, Tina, zemlja se prebuja, nekdo mi mora urediti vrt. Vse zmenim, če bo potem si... izmenjavala z dobrinami. A ja, no, kar na vrtu zrase je lahko vse tvoje. Ste slišali, vsi smo slišali. Je, to je zdaj javno. Kolikor lahko neseš v rokah, ne toliko. Me bo Gala naučila. Tako žonglira. Toliko bo tvoje. Potem imam pa še občni zbor. Aha. Ja, se veste, če imate društva, ne, potem vi morate imeti enkrat leto občni zbor, kjer se zberejo vsi člani, se izvoli zopet novo vodstvo, nov predsednik. Morda se kaj spremeni, morda se nič ne spremeni, vendar treba izklicati v občni zbor, morda se sliši duhomorno. Velikrat pa srečamo ljudi, ki jih drugače ne vidimo dolgo časa, morajo pa priti na občni zbor. Prav, Luka, Tina, ti se bo še na hitro pove, kaj boš ti počela. Lahko izvržemo iz društva. Dobro. Jaz imam 2 dni odbojke. Jutri imam turnir, so mešane dvojke, sprav en moški, ena punca, v nedeljo imamo pa veliko finale. Smo prišli do finalnega turnirja. Bravo, Tina! Tako da vsi navivajmo za Tino. Navivajmo za Tino. A so navijači? Ali morajo narazen sedeti? Tribune prazne, tribune pravne? So navijači, ki narazen sedijo. A, navijači, ne, je poskrbljen za varnost, ker je ogromen. Zunaj smo, prostor je neskončno velik, skoraj. No, vidimo se, kar pogovarjate o dvojki. Jaz sem pa ta čas zaključila z oddajo. To sem jaz upazal, hvala vam, ker ste nas spremljali. Ta mjuka, v bistvu, če pa imate tudi vi kakšne načrte za vikend, ki bi jih radi podelili z nami, pa seveda nam to povejte na Facebooku. Priljubljena, gledamo se hashtaga in v bistvu vam želimo prijeten vikend, ne? Ja, prijeten vikend. Ampak jaz sem se zdaj spomnil, da ta Mjuka, veš, kaj če ti čihneš noter v Mjuka? Se gledamo v ponedeljek od 8 do 11 ure! Krok, tako da ta...